אוקיי, יא, שתיק גם את כה, יא. יא, בוא לי, זה בושגור, כדי שאתה מכיר. יא, אוקיי. פיזת כוס, אמר בלי זה, סולי. מה, לא בלי זה. נה, יסן מיל, יסן דילו קוקני, כירי בי הוא שף, תקו דה, צ'ה בלגושווה, צי מוריס ניסי ראי פרבליז'ו. ראי סמו ניסי פרבליז'ו, כיר זה מה נעשה תוג'ן, כיר יסן פסה איבנט. יסן פטלשק זה איבנט, אין נבים כי הם היה. אין סו תוג'ן אוז'לי, תירי זה מה נעשה. יסן, תוי, תקי, ויש מעלה... ויש יצ... Sem pošten, ampak hitrovski pliv, ne, sploh je gužva, ali pa veš, ker ti imaš v glavi neke svoje stvari točno, veš, jaz ne znam tudi ne razložiti, kaj pričakujem na krožniku, ker jaz vidim to, enostavno v glavi vidiš, kak boš to, aha, to bom tak naredil gor dol in zdaj naredi, veš, jaz pričakujem avtomatsko od mojega sodelovca, da bo to tak, kak sem si jaz zamislil, ne, tako ja, bo si jo. Ja. Zdaj, malo tak. Je to tako, kako ustvarjaš, jaz tudi zdaj opažam, kako ustvarjam, da je, težko je povedati, kaj želiš, pa kako želiš, pa kar malo žički, kdaj popustijo. Ne? Ja, ne. Jaz ponovat kar grem ven, zaklenem vse in grem, kot te briga. Ja. Hvala, Darko, da si prišel danes, dolgo pot si naredil iz obale. Ni tako dolgo. Sicer ne tako dolgo, kot Zvezdana, to smo zdaj ugotovili. Op, tam sem tukaj proti Zvezdani. Ej, kaj se te hvala vprašati? Mi smo en tak intro, pa te bom kaj zdaj vprašal. Kaj je tebe iz Štajerske na obalo privleklo? So to morski sadeži ali so to kakšni drugi sadeži? Dobro, sadež je bil definitivno. Ne, ne tako je. Realnost je taka, ne, da v Mariboru sem pač... Ostal sem brez očeta, tudi mama je šla pol po svoje. In v Mariboru je bilo tak, če se ne znajdeš ali pa za sebe poskrbiš, ne, seveda to je ulica, pač ostaneš brez. In pol... brez vsega, ne? In pač je bilo že tak daleč, da pač Mariborska baraba in problem, ne? In sem se raje umaknil, seveda pa je bil največji razlog to, da sem se takrat zaljubil, ne? V sošolku od Miro, ta. A res? Ja. Miro je drugač najin prijatelj skupnik, ki to dela z Darkotom. Skratka, ja. In tak sem prišel enkrat na neko fešto in tada, in tak sem pač postal doli na Primorskem. Primorska zgodbica. Ja. Zdaj mi povej malo več, kakšna baraba, s tem se jaz lahko poistovetim dosti. Ja, mislim baraba, zdaj je ta tak, ne, veš, da delaš lumparije, nepremišljene stvari, ne, veš, smo začeli redariti in kak si v nočnem življenju, je to povezano z vsem, kaj se dogaja v nočnem življenju, ne, to pa tako vemo. Ne. Kaj si redaril? Ja, dolgo je. Se pravi, si bil bouncer. Vunbacač. Vunbacitelj. Ja, mislim, jaz se ne bi zafrkavil s tabo, iskreno, zdaj, ko pomislim. Se jaz tudi ne, s tabo. Jaz tudi, imam rešpekt, ko se pogledal. Ti pa Maribor je relativno, mislim, mehno, dost povezano tudi mesto, ne? Ja. Pa ja. Sploh na tej nočni sceni, recimo. Ja, valjda, se vsi poznajo med sabo, vse je isto, vse posod, ne, ker Slovenija je sama, ful mala, ne. Ja, ja. Se pravi, zdaj se že poznamo, ne vem, iz Portoroža v Maribor, pa zmes vse skupaj, ne. Ja, tak, da... ja, v bistvu boljš, ti, kad ti imaš tam namreč restauracijo, zelo dost odmakljeno od vsega, ne. Da je v bistvu čist kontra nekam, čeprav tako, kaj si rekel, zdaj neko mesto, ne. In meni je ful zanimivo, ker je to v bistvu skoraj že na meji, ne. Čisto na meji, ja. To je čisto na meji. Naslednja stvar je, kaj še letališče, pa je pa... 500 metrov, kilometrov od meje. Ja, kako smo to lokacijo sploh najde? Veš kaj, pravzaprav ta lokacija je našla mene, nisem jaz zbiro oziroma... skratka, tak je na stvari. Preden sem postal masterchef, je par mesecev predtem mi moja mama umrla, ne? In moja mama je dejansko bila Marija, Marička, ne? In ta gostina obstaja 67 let. In je Marička, ne? A tako se je imenovala že prej? Ja, 67 let, ja. In valjda sem posvetil to mama, ono tisto tretjo, imam Francijo vrt, to je taki piknik plac, ki je, moj fotre je pa Franček bil, ne? In vedno je bil v kanotjeri, ne? Se pravi, v spodnji majci, peko, pivička, ne? In zato je Francijo vrt, gostilna pa je pač po mami, ne? In kar praviš, da se je imenovala že prej Marička? Ja, 67 let ali 63, ne vem zdaj točno, 76. Nevredno. Lepo. In smo se enkrat, ne vem, bili na pivu tam v enem lokalu in je ta gospod, ki je pač lastnik, prišel, ja, jaz bi to dal nekomu v najem, pa tako, veš, nisem jaz iskal, ne, da bi zdaj nekako, ja, more imeti svojo gostilno. Ti kar najdejo take stvari, ne. Se mislim, da se to zgodi, vedno. To se mislim, se pravim, jaz sem zdaj končno začel isto neko pot svojo in opažam, kako se te stvari res razvijajo in je kar samo od sebe. Sploh ne rabiš, bo... Ja, tako, imaš kako poličko tukaj, ali kaj? Gajnice. Ne, ne, vreje, vreje. Samo se tak... Lepo zdravo. Veš tako? Zelo... Ne, ne, ne morem se sprostiti. Prosim, ne.
V glavnem, ja, ker najdejo te take stvari. No. To je ful lepo. Čak, in kdaj si se jaz, a viš kaj je fora, jaz ti moram priznati, jaz nisem kabelski doma, jaz ne spremljam teh slovenskih niti reality šovov, niti nobenih okay. teh zadev, nisem tako. Zadnjič, ko sem bila na RTV Slovenija z mamo, sem rekel, sam ne me sprašovati, kaj je o slovenskih zadevah, reklamah, odajah, ker ne vem, kaj se dogaja. Vse dogaja, ja, vreme. To vem, ja. Ne, ampak kako si, se pravi, če si bil van bacač, kaj ti si cel ta cajt imel ljubezen do kuhanja, kako? 9 let sem bil star, ko sem prvič narjeval, tak, biskvit. Valjda, mi smo bili, jaz izhajam iz delovske familije, valjda je bila samo marmelada, noc hladilniku in eno v nedeljo. Točno vem, 10 jajc sem razbil, ločil beljake, rumenjake in naredil biskvit, ne? Ko sta ata pa mama šla počivat po kosilu. Ne? In sem prerezal na pav in namazal z marmelado. In jaz zdaj to ful čakam. Veš, samo 10 jajc takrat ti si cajtaš skuriti neki froc. Ne? Ja, ja. To je malo čudno, ko je se ata zbudil, ko se te delo, veš, kuhna, srana pa to. Ne? In ja, je kavica, ga je čakala in to ti kolač na kocke narezan, pa štap cuker gor. Ne? Štap cuker, ja. Zmlet cuker. Ja, štap, zbled cuker, v prahu. Sem te popravil, pa sem še zmer cuker. Ja, cuker, pa si zmer sladkor. Ja, hodo, ti, ampak ne, ampak Štajerska je meni, mislim, jaz imam tudi babico Štajerske. A zato si tak ključen? Ha? Sem ves, ne. Iz Ptuja je, ne, in ona je bila pa prav kuharca po poklicu, ne. Uh-huh. In jaz sem pa vedno Štajersko videl kot eno tako gurmansko regijo Slovenije. Dobro, res je, da Štajerci, mislim, jaz bi rekel, nasploh Slovenci radi pijemo, pa jemo, ne. Štajerci pač imamo to malo večji podarek na temo, ne. Ja, s tem, da imamo ful močno hrano, ne. Ki poleti, zdaj ne more meni reči, joj, poleti, veš, 40 pari v glavo, kak se mi lušta neki kibli flajš za seko, sedaj ne moreš, ne, če ti teče dol po komolcu, ne. Sedaj ne moreš, ne. Imamo zelo močno hrano, ne, tako da jaz recimo v restauraciji imam nekaj štajerskih jedi, ampak jih šparam, veš, za jesen, zimo ali pa pomlad, ne, poleti, tam enih 4 mesecev, 5 mesecev, pa raje kakaj riba, kakaj paradajzi, pa tako, ne. Dej, jaz, že kaj sem tudi, kaj so lih zdaj pri tem štajerski, jaz imam agencijo turistično in veliko vozim ljudi okrog, ne. Dobro. Tudi k tebi jih rad pripeljam, pa da se tle ostava najprej bom tako rekel, ne, Darko, to jaz občudujem in jaz kot gostinc 10 let, 15 let izkušen imam, pravim, da to je pri tebi meni najlepša izkušnja v Sloveniji, v restauraciji. Ker jaz spoštujem... Ja, absolutno, čist iskreno. Zaradi tega, ker jaz spoštujem, jaz se pravim kot gostinc, kot vodja restauracije, spoštujem celostno postrežbo. Se pravim, nisem ohrana. Je kako je postavljeno, je kako je, kakšen je ambijent, ko prijaš noter, kako te pozdravijo na takari. Vse to je meni v bistvu naredi ta okus na koncu, ne, ta prav gurmanski. In jaz pravim, da je to najboljša izkušnja v Sloveniji pri tebi dol, ko prijaš. Sploh, ko pa prija še šef, ki je kuhar v zadnji z unim kuharskim predpasnikom in se še pogovarja s tabo. Leder predpasnikom, ja. Se že tak, ker se je oblikoval, si videl? Ja, se je že bušček. Ja, ja. Obe si mi je že lom na steni, kot da je plito. Ti, ne vem, škaj mi je zanimiv. Tako boži, zdaj mama je prišla. O, evo. ampak namazana pa je, veš? Ja, lušna je. Ej, no, da sem dopovedal do konca. Se pravi, gor ni vse pristne štajerske restauracije so se zaprle, ki jih jaz poznam. Na Ptuju in v Mariboru, recimo. Dobro, ko greš tam gor v kakšne tole Jeruzalem pa Urmoš, mm-hmm. pa to, tam se še najdejo, seveda. Ampak v recimo v centru Ptuja je pa restauracija, ki je bila izjemno znana po štajerskih stvareh, zdaj začela prodajati stejke. Ful se so razpasli ti stejki, steki pa burgeri, ne. Ja. Jaz razumem, da so burgeri fini pa dobri pa to, pa radi imamo, jaz sem rad, ne? Ja. Če je dober, ne. Ampak, ja, pa vsi delajo, veš, te fine dining, ne. Ja, ja, ja. Pikice, vse to je fine, vse to tudi je lepo, ne, samo zdaj ne more biti samo steki ali pa fine dining, ne. Ja, ja. Ko pa bi rekel, ko pa hočeš reči, ne vem, neko dobro pečenko, ne, zdaj sem glih pri pečenki, pa se me zmoto, gledaj, jaz ko govorim o hrani, mene to prizadane. Tam so ključi roza obesek in gor. Joj, jaz prijem steki me zanimajo. Kar v izi si doze. Okay. Tak da. To vidiš, kak je to. Kat. Ne, meni pa to še, če smo to radili, to je pristno. Lih to, kar se zdaj pogovarjamo. Ne. Pristna hrana. Lej, on, ki je zraven roza, je za zunanja vrata 5 jaka pokazati. Mi ne bomo. V glavnom pristno, ne, in recimo
Štajerska, kot sem rekel, je za turista, recimo, pa tudi ne razumem, kot, a veš, če hočeš delati denar, ne, verjetno greš na tizga, ki ga bo, ne vem, turiste, pa tako greš več. Ker zdaj, ko hodim tja, namreč tudi vidim, da sploh ni ljudi. Definitivno, ja. Samo za denar, zdaj je to tak, ne. Če gledaš tak, da je kuhanje ene vrste umetnost, ne, ja. Mislim, da je denar sekundarnega pomena, ne. Ker jaz mislim, da prvo moraš dobro delati, pa se truditi, in pol je stranski produkt dobrega dela, je denar. Ne? Ja, dosti krat se, dosti ljudi se, dosti krat, ampak dosti ljudi, po mojem, se je zajebalo, ne? Ko je šlo samo, aha, to nor, koliko bom zaslužil, koliko bom zaslužil. Ker če ti dobro delaš, pa se trudiš, se slejko prej bo nekaj poznalo, pizdari. Ja, pa si boš povedal, kaj se, pa sem jaz, ja. Ja. Ja, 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 če pa ti greš že v štartu, aha, toliko bom zaslužil, pa to, pa pol, buh, no, sanje. Vse ja, je fino, da imaš sanje, ne, normalno, vsi delamo, na žalost, za denar, ne, ali pa na srečo, ne vem. Ampak ni pa prvo to, ne, prvo se ti postavi, pa naredi dober izdelek, oziroma storitev, ali pa kajkoli, ne, pol pa bo že počasi prišlo, ne, nazaj, sigurno. Ja, no, ker zatem jaz toliko vidim, mislim, toliko vidim teh nekih zadnjih stvari in jaz se rad o tem pogovarjam, ker me res razjezi, sploh ko restauracija, ki je dobra, kamor hodim od Mejhanga, na Govejo župo, ja, ja. Pa na Jesih flajš, ja. Pridem tja, pa mi steak, pa nisem vršel na to, ne. Kaj imaš dol, imaš Jesih flajš tudi? Ja, da imam v hladilnici. Hodo. Pa z jajčko, pa ti, z džegulo, pa tako. Dej, kot kuhar mi še nekaj povej, a bučno olje recimo, bučno olje, a je ga delajo še kje na svetu, drge, kaj pri nas? Mislim, da, ne bom zdaj trdil, ampak mislim, da je celo Fram bilo naredo prvo bučno olje, Fram. Orače, Fram, ja. To pri Mariboru, ne? Ja, ja, ja. A Fram, mislim, da je prvi. Na svetu, ne? Ja, mislim, da je, no. Ker to je meni nevrjetno, ker recimo se pravim, spet gosti, ko delam, jaz rečem edini na svetu, ampak nisem čist dobro verjel nikoli, ampak se nisem pozanimil. Kako da lahko sam tle to delamo, ker to je pa eno čudovito olje, ne? Ful zdravo, recimo, ne? S tem, da Italijani, recimo, ko jim daš to, kak, veš, Italijani upravljajo, recimo, bučo za ne vem, za pito, za nadeve, za testo, za njoke, za, veš, ja. Semena, pa to, kaj je notri, to vržejo biti, ne? Ja, tak da, ja. Evo še eno štajerko našo, kaj bo zdaj, mami, boš prišla pozdraviti? Čaki, malo, no. Ja, ni, to je igravka, to je, mora biti pod pritiskom, veš. No, so. Čaki, da te. Je rojena. Kak si? Ja, vidiš zimsko. Ja? Sanjam o tistih lepih poletnih. Dnevih. Dnevih, ki nas čakajo. Sem ja, včeraj gledala malo tvoj Facebook, pa to. Služ, ne? Ja, ježi. Ja, ne vice. Ha? To niso vice, to je resnica, ne? Resnica. Samo se tak zdi, da je vice. Jaz sem vedno občudovala, namreč jaz sem igralka pa to, ampak vico pa si ne morem zapomeniti, razumeš? Ful imam rada poslušam vice, pa si jih ne morem zapomeniti. Glihkar pa sem si zapomnila 4 strani teksta, ki sem skočila, zato sem malo zamujala, veš, ki mi je po noč pošla po domov in pa... Vič se je zapomnila. No, glavne, kak si ti zapomniš? Si si zapomniš vice, ne? Pa odvisno, ne, če me zanima to ti vice, oziroma če mi je smešen, ne? Ja, ja, ja. Ker imaš ene take, ko se pač z vljudnosti, nasmeješ, ja. Pa pol, ne? Ti si pravi glumac, misli, ti prav, a veš, ti si entertainment, kako bi rekel, zabavaš svoje. Hvala lepa, hvala ste čuli. Ja, ja, kje, kam gledam? Tukaj, ja. Ti kar mikrofon govori, gledaš, ja, pa kamar ja, ja, se ve, o, le. Profesionalca me učili. Ja, ja, ja. Ne, ampak ti si res, ti si, pa tudi te reklame, ki delaš pa to, ti imaš malo talenta, si kdaj razmišljal? Malo, ja, samo, veš kak je, ne, vse glih prej smo govorila, ne, da mene zabava tekst, ko mi nekdo da besede, ne, se pravi, ja. Da bi mogel jaz slovensko govoriti, ker pač nisi tak, nisi pristen. In tudi, seveda, ima vsak človek svoj krok ljudi, ne, in potem te gleda, ja, tipa, pozdravljeni, kaj si te butla delala? Ja, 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 tak ja, ja. Je, ne. Če pa lahko govorim, tako govorim, ne, te pa sem sproščen pa. Se jaz, gre, ne? Si, jaz sem tudi, od kjer, z kjerega dela štajerske si ti? Maribor. Maribor si. Mm. No, jaz sem s Ptuja. In ko moram improvizirati, ne,
Tudi grem, tudi rada grem malo, da malo samo pobarvam. Še kako so mene sikirali v Ljubljani, da bi govorila pravilno slovensko. Jo. Samo je zanimivo pri tebi, ko te poslušam, recimo znaš pravilno slovensko, ne? Ja. Kak pa je Štajerc blizu, ne? Pa takoj, ja, ja, takoj povlečem, takoj, ne? Takoj malo, ja. Ja, ne, pa pa če je še kakšen lušten mlad fant, ne? Kakšen Aljaž Plankel, mogoče, pa pa pozab, pa smo, pa smo pa po eni uri že na Štajerskem, čisto, ne? Veš kaj, to smo se zdaj dotaknili točno enega tabuja. Starejše ženske pa mladi fanti, pa kaj ti misliš, da mi res samo o tem sanjamo, kako bomo kakega mladega ja, videli? Ja, ja. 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 A ti, ja. Ti moški, vem, da to delate. Ja, ne, mi pa ne, pa vidiš, ne, to je pa drugače. Ne, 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 ne. Aha. Moški definitivno, jaz mislim tak, da ja. Nekak dozori človek, oziroma moški tam od 40-ega dalje. Ne? Ja. In če je malo starejša, bolj izkušena ženska, ja. Je dosti boljše lahko, ne? Ker si bolj sproščen, oziroma točno veš, kaj želi. O, mislim, kaj želiš ti, pa kaj želi ona. Ne? In te lahko vodi lepo, ne? Ne rabiš ti učiti, ali pa ti biti neki. Ne? Ja, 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 ja. To moje mnenje. Ne, pa jaz to lahko povem, jaz tudi, jaz imam pa zdaj nepar, jaz se z mlajšimi družim, ne, s fanti in opažam trend, da imajo krajši, starejši. Punce, ne? Ja, aha, v redu. Jaz pravim, kaj pa je ta lelušna, ki se je pripravljala, rekel, ki je taj premlada, pa je stara 19, on pa 20. Ja, pa kaj to mislite, zakaj je to tako? Pa dobro, to so otroci, na 19. Pa niso, več so že polnoletni, ne? Ja, mislim, ja, samo to še vedno, ne? Ja. S tem, da sem jaz že bil oče, ja, dve leti, ko sem bil 19, ne? Nolih se hotel reči. Ja, ja, imam ščerko, najstrejše, stara, se pravi, jaz sem bil 17, ko sem jo narjeval, 18, ko sem rodila, ja. Tako, ne, dobro, ja. Si ti, si... Ja, jaz, ko sem dojel, da ni samo za lulanje, ne? Ja, ja. Tako je od roke na njih. Pa si povedal. Ne povedal. Kako pa je bilo biti oče tako mlad? Ne, definitivno. Pol smo tako šli na razen, ampak ja. ne kapiraš sploh. Ne. Zdaj si lahko oče, ko se imaš malo počiščene, oziroma koliko toliko počiščene pojme. Takrat sem pa bil zgubljen, ona je bila 10 let starejša. Aha. In evo, pa smo tako da, ja, nisem bil tudi neprisoten. Zdaj, hvala Bogu se, zdaj to vse pošli malo, ne, ja. Po tolkem cajtu. Ja, malo volje iz moje strani, dosti volje iz od hčerke strani, ja, ne, ja. Se pravi, iz njene strani, tako da, ja. Ampak zdaj imaš verjetno dober odnos s hčerkami. Ka, mi? Jaz, jaz imam tri. Ja, jaz imam tri za tremi različnimi. A daj, ja, da ja sem, ja sem lovil otenek. Tako kot Dončič, trojni trojček. Ja, ja. Kak ti je to radala? Ful lahko. Blisvo so se družili, ne. Ja. Polbaj, ne. Ja, to se pravi, pa si imel, pa se tudi šli na razen s drugo, koliko imaš ja. Pol stare hčerke? 9, 15, pa 23. Aha. Ampak imaš... 23, 22, ja, ja, ja. Ima, dob, mislim, so punce se te želele, ne? Veš, kako je pomembno, kčerka pa oče, veš, kako je, mislim, to je zelo pomembno, ne? Jo, definitivno. Ne, se so moje ljubice to, veš, da. Pa tak ponosen sem. Samo, zdaj že ne vem, Ajda je visoka, ful visoka, ne, punca, tudi, a ne, starejša, veš, to, zdaj že, ko grem, pa jaz, vidiš, veš, ko se fanti obrača za njo, ja. Ti ni, veš, tak ti gledaš. Ja, ni dovelo drugi. Lik mojo, si. A zato si si do tata tukaj, ne? Ja, lepa. Ja, ja. Pridite, vas kupamo. Nože z okami meče. Tak da pazite. Evo, tak da pazite. No, sam je zanimivo, veš, kaj imam jaz isto izkušnjo, ne? Kako si ti rekel, ker sem imel, pa, dobro, bil sem starejši, sem imel ima pred 22-ih. No, tudi nisi. Ampak, sem rekel, samo... Ne. K tebi hoče, ne? Už imamo tam tehnika, ne, Jaka, boš rekel. Ja, a ja, ja. Ja. Ne, v glavnem, ja. Zanimivo mi je bilo to, ker sem si zdaj zadnji čas razmišljal, da takrat sem bil bolj pripravljen, kot pa zdaj. Ker takrat nisem nič razmišljal. Takrat a ja, na očetovstvo, bilo, ja, tako, na očetovstvo. Ja, ja, ja. Zdaj pa tako, zdaj sem bi pa... postrašil, če bi mi rekel, da imam še enega na poti. Ja, ker veš, kakšna odgovornost je, ne? Ja. Samo jaz pa mislim, da je to neka lepa stvar, ne? Najlepša. Ja, lepa ja. Stvar, ne? Zdaj, bilo kak se zgodi pol v odnosu z tabo pa z partnerjem, ne? Ampak ti dejansko si častni naziv, starš, to ni kar tak, ne? Ti si mama, to je fucking ja. Mama. Ja. To ni, to je... Prvo je mama, pol pa je bog, pa tata. Isto ata, ne, ata. Veš, to mora biti taki balans, ne, mama je tista, ko zna za sabo, ne, o, kokla, ne, ja, to, ja, ja, ja. Ata je pa tisti, ko vse skupaj mora braniti. Ne, ja, ja, pa se šupirati. Ja, ja, malo, ne.
Pa to je v redu, mislim, meni je to zanimivo, ker jaz sem imela tri fante, ne? Uh-huh. Pa še moža, ne? Pa to je, meni se včasih zdi, meni je to bilo res včasih naporno, ta energija, je veš, sigurno, ta tekmovanje, pa to oni bi se non-stop nekaj dokazovali, jaz sem si pa želela eno, ker bi se malo pogovarjala, veš, ja, pa, ja, pa tak, ne? Tako ruknem, tako da. Ne, ja. Jaz sem si želela, veš, tak, da bi malo, kaj, pa kaj je tista barva, pa kaj pa to, pa kaj bi si, ne, mislim. Jaz sem si tudi želela, da bi tak, ne vem, mi razčesali lase, pa, pa to, te zadeve. Ti, a se mi zmenimo, da naredimo eno stand-up komedijo, kaj, a? Te vzamemo kot special guest zraven, a? Ja, ne vem, nekaj se zmenimo, ne? Ja, ja. Ja, no in kakšni so tvoji vzgojni pristopi, na primer? Dobro, jaz sem strog starš, ne? Jaz mislim, strog? Da moram, ja, jaz mislim, da mora obstajati neka meja, ne? Sej, o tem sem prej govoril, ne? Da nekaj balans, ne, se pravi, mama je tista ko carta, ne, ja. Na drugi strani pa mora biti nekdo ko malo, malo rešpekta, ne, ja, ne, ja. Moraš se ti z mano pogovarjati, tako da sem tvoj vrstnik, ne. To je res, ne, ja. Ne, ja. Postil, pač, nisem zdaj tako, je moj foter, ko me je zrekno, ne, o, ne, ne, ampak pač ne, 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 se mora vedeti, ne. A tebe pa so zveknuli? Ja, seveda, ja, ja, veš da. A, ta je bil močen, ne, se me, ne vem, se me ni tukaj, ne, ja. Ampak nikoli zastojim tudi, ne, ne. Ja, ja, ja. Ampak ko me je pretegno gor poriti, me je viglo, ne, da je res, tako je zelo. Mama pa ne, mama pa ne, ne, mama pa sem jaz bil njena Darija, ne, ne, Darko. A boš ti kakšnega sestra, kakšna sestra? Dve sestri imam starejši, ja, Heleno pa Blanko. Helena je pol prevzela en moment delo mame, ne, ker je 11 let starejša. In je vedno prvo štipendijo je kupila, ne vem, moje sestrci pa meni, ne, tako karo kiklico, ne, meni pa me je oblekla srajčka pa kravata, še imam sliko, ne, četrti resni dan, ja. Tak je bila vedno, pa še zdaj, ne vem, sem bil star 35 let, pa grem v Maribor, pa mi reče zjutraj, me kliče, ker je šla v službo, Darko, ja, daj idi si v pekarno kupiti štručko, pa se nega jebemo, mati, imam tri vroce svojega, ti pa idi si štručko kupi, tako da, ja, še vedno ima tisti materinski. Pa si v bistvu obkrožen z ženskami. Ja, in to rad. Res? Hm? Ti ne? Ja, ja, ja. Ja. Tudi jaz v družini sicer bolj malo, ampak cenim žensko družbo, absolutno, ne. Ne, mene, veš, jaz pa tudi, ne, zdaj sem pri mami, ki je gore sneg, zato se, ne vem, če ste povejali, ne, v glavnem, in jaz sem počutim ko kraljica, vsako jutro mi naredi zajter. Mama. Pa veš koliko, ja, moja mama, 88 let, pa veš koliko let, meni že ni nihče zajterka dela, o. Ja, ima. Da privorsko. Ja. Ne, pa zadnjič tudi, pa zadnjič sem pa, ja zdaj kar malo selim, veš, ker ne morem prijeti gor, pa sem bila pri Majo tudi, pa mi je nastavil kavico, pa rekel, tu imaš sirovo štručko. Pa ni to lepo bravo. Ja, a veš, ja, ja, jaz sem kar. Ko jaz pridem domov, me čaka preoblečena postelja, me čaka poln hladilnik, in nič mi ne manjka, ko pridem domov. In ko pridem moja mama, meni tudi ne bo čist nič manjka. Še tiste stvari, ki jih ima ona v hladilniku doma, bojo pri meni v hladilniku doma. Zato, da ne da bo domače, ne. Tako da to razumem, kaj si prej rekel, ne. Mama je ena sama, ne. Pri meni je tako, ne. Mene to, kaj si rekel, to bi se vsak mogel, veš. Normalno, da se ne strinjaš, dosti krat starši, ne. Ampak tak bi, to poslušajte, kaj je rekel zdaj. To je ful lepo, no. Ker enkrat, ko zgubiš, jaz nimam več staršov, ne. Enkrat, ko zgubiš, veš, se zameriš tisti moment, ko je prisoten človek. Pol pa si misliš, pa ja, se delamo vsi napake. Ja. Se nisi popoln, se zato je lepo. Ja. V končni fazi, ja. Ali tako? Ja, ja, in zato je najlepo, pa ne, zanimivo. Pa se, in to je življenje ne more biti samo lepo. Ne, se to je definitivno, to je pravi, ne. Se navadiš, se navličeš, po mojem. Da je non-stop, ne. Ne, mogoče, tak, ne, pa tudi eno, se mi zdi, da recimo osebnost narasti, ne, na najlepši daril, ki lahko daš sebi in nekomu drugemu, je to, da razumeš ali odpustiš, ne. Ja, jaz, mi nismo drugač verni doma, ampak jaz meni vedno celo življenje mi odzvanja v glavih misel, ki me mami učila, ki sem bil mehlen, ampak rekla, odpuščanje je Božje. Odpuščanje je tisto, kar te naredi najbližji Bogu, ne. Mm-hmm. In to se mi zdi, se pravim, tako, rekel, tudi neka osebnostna rast iz tega, da razumeš nekoga sploh, pa starša, da razumeš, imela je tri fante doma, ja, pisna, malo da je gledaj tudi kaj poligra, ja. Ne, pa ne, kar ene fante, ne. Lepo je to, ne, da se poskrbimo, moja mama je kuharca, veš? Ja, sem rekla pa, ja. Ja, veš, kako ona strastno kuha, 88 let. A ve, prav sem to rekla, ker sem šla sem na pogovor s tabo, strast do kuhanja, do hrane, nikdar ne mine. Ne, ne.
Nikdar. Ne. Kako ona to vedno meni razlaga, zdaj preosem, da se, veš, pa jaz, ki se res dobro reži, pa reče, urano, pa reče ona uravnoteženo, a veš, jaz vedno malo ja, tega, to, pa, ja, ja, se... pa malo tega, ker ja, ja. Ipak stara kuhna to, ne? Se, največja fora, moj sušef, oziroma naš sušef, moj beseda je grda, ne? Ker nič ne tvoje. Ja. Veš, kaj rečem? Ko rečeš moj, da je nekaj tvoje, se ti Bog samo nasmehne. Ja, ja. Ne? Nič ni tvoje. Ni tvoje, ne? Nič. Ja, ne? Ti ja. Si pač trenutn... Lastnik nečesa. Oziroma, ja, ja, nosilc, ja, uporabnik, ja. Uporabnik, uporabnik. Uporabnik, ja, ja, ja. Ja. In to, no, za sušefa sem hotel povedati. Ne? In njegova babica pač kuha, ne? In zdaj on pokliče, ne vem, mlečne murke, kako se naredijo, ali pa tak. Ne? Ja, pa reče, jo, te pa dam malo soli, če je malo preveč slano, te še malo dolijem, te ni recepta, veš. Te pa, ja, kako pa če, le, pač probaš, ne, žlica samo. Ja. Te pa še malo dolijem, če pa je pregosto, te pa še, ne vem, veš, tak, ja. Tak razlaga. Ne? To so tak... isto moja mama, ne, ko je rada kuhala, je dobro kuhala, tudi je se videlo tak. Ja, in je isto, kak, ja, te malo tak, malo pristaviš, ja, pa malo zmanjšaš. Pa, ja. Mama, lahko kaj napišem, malo pristaviš, pa to razliš. Ja, si isto, mama, kak se to naredi? Ja, ne vem, ja, daš malo noter, pa probaš. Ja, oni so vse čas kuhali, pa probavali, se, ne? Jaz tudi, se, jaz še vedno pravim, ne, najbolj pomembna je žlica v kuhni, ne? Se pravi, da ti probaš vsako jed, ker je od dneva do dneva, pa lahko 100-krat kuhaš, pa bo 101 drugačna, no, ne, vidiš. Hrana oziroma jed. Ne. Ampak to je zelo pomembno povedati. A veš, kaj mi se zdaj, se veš, ljudje 21. stoletja kuhajo, piše 2 grama tega, pa 2 grama točno tega. To. Ja, sem, to ni feeling, a ne samo, aha, to dam toliko in nič ne, sproti probavaš. Ja, ne, ti ja, moraš, ja. Aha, zdaj brez soli je tako, zdaj pa če sol daš, ker to podari okus, ne, pač ne, on tako je, vse vrže not pisker in zdaj čaka. Bo ne, a to pa ni tako, ja, ja, pa sproti, smo, ne? Ja. Pa še v obdobju YouTube-a smo in tega, kadaš sam na YouTube gor in samo slediš, ja, odklopiš in samo delaš. Se dosti mladih kuharov je, ko pol mu rečeš, ne vem, narej prižganko. Tipo, ja, ali pa kjer kos mesa uporabiš za golaš, navadno. Ja. Ja, ne vem, stegno, te pa ga gledaš, ne? Ja, super, ne? A penice, pa gele, pa džela spesa, pa ono, pa tisto, pa tretjo, pa vsi znajo, da, ja. Gor, ne? Seveda, ker klikneš, ne, pa oni 2 grama tega praška, pa malo tu, pa pol to, pa bolj, pa CO2 zategneš, pa... Ja, je to, ne? Klinično, ne? Ja. Klinično, da. Pa kaj pa tebi najbolj važno? A ti greš od čisto začetka, se pravi, od sestavin, mi smo enkrat pri tebi imeli dogodek, ne smo pri tebi pelali, nikdar ne pozabila, ki si nam dal gobovo juho, ja. Pa je, ne vem, mene so spraševali, ne vem kaj, kak si to naredil, pa si rekel, veget, a kaj že, z vrečke juha zihr nija. Če vidiš, da je 9 vrst gob not plava, ja. Kak si naredil. Vzel sem lonec. Pa sem dal nekaj lotem. Nekaj si, sem takrat si rekel, da si štajerske dobo, neke gobice, pa to, kaj ti to, ja, to ja, si ti daš ja, del, da ja. Z različnih koncev, pa videla si, sem da si imel tudi na oglas na Facebooku, kdo nabira regrati, jaz, če bi bila tam blizu tebe, bi se tako javila. Ne, jaz... poznate onega Sašo Gasilec, ko je oni komedijan, taki mali, starš, tam pri Ptuju. Nekaj narodno zabavne skeče, ja. Pa to. No, on mi je poslal, on mi je nabiral za Maričko, recimo, ne? A res? Ja, pa tudi ena gospa Štefka iz Ruš, tam okoli Lorenz je tudi mi poslala, tak da, ja, pol pa se spustijo, valjda sem napisal regrad, ne? In se je nekdo, to je ne, ali ena, ali nekdo, sve sem to se posnel tudi, ja, kak ti se, ne, regrad, to, kak je, vse se vidi tvoj intelekt. Rabiš lektorja. Ja, pa ful je spremenil okus, to ti d, pa ta, ja, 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 ja. To je čist neka druga. To je druga reslina. Ja, ja. Ne, to ni ne, ej, Marija. Tu se jaz ne je čist dobro strinjam, ker jaz pa rada, če je dobro, dobro, kaj, mislim, da je napisano prav, ne. Ja, ja. Ampak ne bi te napadla zaradi če... Kaj pa regvant? Ja. Tak, ja. Taj pa pizdonkolo, ko se rečejo pri Mordi pizdonkolo. Pizdonkolo? Ja. Bi bilo boljše. Pizdonkolo, reče. Zakaj pa reče to? Ej, to ni nač, mami. Jaz pridem, jaz vsakič, ko gledam obalo, se prodarko tu stavim.
In zadnjič sem pa še to... Pa lepo na res. Ja, sem ti jih tudi par poslala, jaz sem ti zadnjič v Drami govorila, ker so eni šli na morje, pa se rekli, ja, pa gremo ta, pa se rekla, da ne id Marička nasprot letališča, Portorož, malo tam na Vugalu, tista ena gostilna, ki je bila več čas zaprta, ne? To sem nekaj, tam se ostavite, pa rečte, da sem vas jaz poslala. Se hvala ti. Uporabite kodo Zvezdana ena. Zato, da bo, ker jaz vem, da si ti, da jim bo že nekak tak pocvart klav. Ampak Darko Sazge, to sem se prej pogovarjala, to je gostinc. To sem zato, veš, tudi, ker nisem prej dokončal Hmen, jaz sem v Ljubljani začel gostinc zaradi moje babi, pokojne Dunja. Dunja je bila, veš, Dunja je bila pri tebi, jaz sem jo poslala. Ja. Naša babica je zdaj umrla. No, v glavnem babi je mene vozila okrog po svetu po raznih restauracijah. In on, takrat, ker sem bil mali, mi je bilo to najtežje, ker je bilo treba bontonsko sedeti, knjige tu in jes. Ne? Pa roke tak tu, ne? To ga je učila tak. Ja. Ampak polko nisem šole končal, ne? Sem mogel nekaj delati. A ti tudi, ne? Ne? Oziroma, ne nisem končal, sem šel sem. Ne? Ja, ja. V glavnem pa sem začel delati. Mislim, ti si jo končal. Ja, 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 jaz sem rekel konec. Je. Ne, ampak to gostinca, veš, naredi celostno, ja, se pravi, to je srce, hvala, to je srce, hvala. To, kar delaš iz srca. Jaz sem imel vse restauracije, ker sem delal, ljudje so radi meni hodili. Ker jaz sem bil tak, jaz sem bil še mal freh, jaz, ko so se usedel, ker sem jih mal poznal, sploh niso naročili. So rekel, jaz bom pa to, sem rekel, vem, sem že naročil. Sem že naročil, ja. A veš, kaj mislim. Ja, ja, ja. In to ni, in to posluši, da povem do konca. Ja. Se pravi, to ni, da bi zdaj, ko boš ti nekoga poslala, tja bo pa dobil posebno izkušnjo. Ne, vsak bo dobil tako izkušnjo. Vsak bo dobil isto. Tiska bo prišel na juho in tiska bo prišel zapraviti 500 evrov. Ne? In to je ta čar. In jaz pridem dol, posluši. Da jaz mislim na njega to, ne? Ja, pa vemo si, posluši do konca. In jaz pridem dol in sedim tam sam in juho jem in pride Darko in prav pridem pogledat, kaj imam noter. Pridem noter, je pa... Dva jazbeca, Auslezo dva jazbeca. Seveda, pa nutri je pa to. Pa so stare meščanske, to je prav tudi recepti iz ljubljanske kulinarike oziroma meščanske, ali kak se je reklo, malo meščansko, ne? Da, ja, obstajajo recepti, ful. Ja, in pol je rekel, pol je dol pa mas na strani, je rekel, da je nekje bral, da to je bilo pa, da so bile pozdravilne žalbe, pa še žalbe zraven naredili. Seveda, žajbli sem dal not, še zdaj imam doma v hladilniku za kožo, se pravi jazbec mast od jazbeca ali od polha. Ja, to je bolj na dole od polha. Ja. To je ful taka, res snežno bela mas, seveda moja zelena, ker sem dal žajbl noter, ker žajbl je seveda. Seveda. In ja, pomaga. Antiseptičen. Ja, pomaga, samo pač von pomasti, ne? Ja. To so te stare zdravila, veš, ne? Meni so ta pravi dermatologi rekli, da, veš kaj, jaz pa zogničo, pa s tih rož delam, pa neki kokos, pa ne vem, pa olivno olje, rekel, najbolj... Ne, tako se dela, ne, tako se dela te kremice, pa je meni pa je par dermatologov reklo, ne, iz svinske masti, one tiste ta bele, veš, potrebušina, tiste, kar pride čist belo, ne? Ne, potrebušina, ne, kak se to hrpna, reče? Hrpna, mora biti vedno, ker je hrpn lardo, ne, ja. Na hrptu, ne, boljše, ne, potrebušina, je že ono, ko ima meso, oziroma najboljša mast, najbolj nežna, najbolj nežna je okoli organov, loj. Loj, ja. In takrat to loj, če ne soliš, ga spustiš in včasih so uporabljali to za piškote, za peciva. Ja, moja mama je iz tega dela. Fantastično. No, iz tega le je rekel, in jaz, ko so imajo kdo kuline, pa vedno reče, dajte mi to, pa pol spustim, pa lepo naredim. S tem se kreme, ker je pa je najbližje človeški koži, najglobje gre ta krema, ta maščoba noter. Sem bil včeraj na generalki, ne, da ventile pogledam svoje, pa če treba kako dihtum govenjati. In seveda, jaz rad pijem pa jem, ne, normalno. Kot gostinc, meni to nič ni kaj takega, jaz tudi to povem. Ne. In zdaj mene vpraša, ja, kadite, sem rekel, ne, pijete, sem rekel, zdaj to ne, ja, ne, vete, da pa vi ne pijete, ne, tako, ne. Ja, koliko? Dovolj. Dovolj, ne? Ja. In pol seveda so pregledali in jaz imam visok pritisk, ne, gor, dol, in je rekla, ta medicinska sestra je rekla, če vas ne je poznala oziroma videla, ne, bi mislila, da ste atlet, ne? Vse je štiva. Ja, ja. Štimalo, ja. Kolesterol. Ja, rekel, kake maščobe uživate? Jaz sem rekel, rastlinske, samo dve, ne? Te olivno olje pa bučno olje. Ne? Ja, ja. Drugače pa živalsko, ne? Se pravi, maza, seka, maslo. To je za človeka, po mojem, boljše. Ne? Ker 30 let nazaj, ja, margarina, strup. To je adio. Ne, tega jest. Ja, ne, to je res, ja. Adio. Ne? To je meni rekla doktor Ivica Fliz Mariborčanka, veš? Ja. Meni je, ko sem jaz začela to, veš, tudi malo za sebe skrbeti, je rekla,
pa je pogledala kri, pa to pa je rekla, zaradi mu hormonov, pa tega je rekla, vsako jutro žlico od cvirkov. Jaz se, od cvirkov! Jaz sem rekla, kaj to prav čujem, da mi je zdravnica rekla. Vsako jutro od cvirke in ti veš, da jaz olivno olje polijem, maščobo imam, mislim, to se pravi, bučno svinsko olje, mast imam, bučno olje, svinsko mast, pa olivno olje. To ne more biti boljše. Ja. Ampak to je pa ta predsodek, to je ta gonja bila, veš, proti temu rastlinskemu olju, ker najprej so to olje delali, tole sončnično olje, pa tele stvari, pa margarine, to so delali tako, zato da je bilo za veliko ljudi po vojni, so seveda, to razvili. Seveda. Pa so pa seveda je bilo vse skoraj sintetično. Noter, se mislim, da ne bom zdaj trdil, ampak mislim, da samo ena v celi molekuli margarine je samo en del različen kot plastika. Ja, tako da jaz margarine nismo nikdar. Jaz vem, da je margarina strupena, zato je, ker sem bil mali, sem jo rekel cukor porino, pa sem kar celo jedel. Ne, margarine ne, meni ne, nas ni bilo margarine. Sej nisi tako svidla, mami, kaj pa ti govoriš? Ja, kaj samo je kupla. Nisem kupla, jaz tega. Ja, mela, to je bilo, ne. Babi je kuhala z njo. Je, mogoče babi je kuhala z njo. Sej za moja mama je tudi, nismo imeli ono ramo, smo natepavali. Ja, no to, ja, ta rama. V vrtu pa si dobil, ali pa v šoli si pa dobil maso. Ne, nisi dobil margarine, ja. Je bilo čist drugače. Ja. Se zato ti pravim, da jaz ne vem, odkud si ti za to margarino pritegnil. Jaz je potegnil, jaz je nis nikdar kupil. Mi smo iz Debele Berte, iz Avstrije dobili. Pa kak, to mi povej, res si to gostilno ti ves čas tam, mislim, se pravi, ti nabavljaš, ja. Pa tudi vino, ne, sem videla, da imate vinske dneve. Ja, te imeli še kakaj literarne večere zraven vina, te vam prijem. Ja, valjda, zakaj pa ne? Ja, seveda. Ja, to je dobra ideja. Ja, kakaj četrtek, večer poleti. Poleti na terasi. Pa lepo zahod, pa soline, pa lepo vino. Jaz pripravljam za jest, pa za pit. Tako. Ja, jaz pa recitiram, kje pa kakaj dobre pesmi. Pa se veš, jaz nisem dolgočasna, ne bo nikomu dolgočasna. Ne, to je res. Ja. Na zadnje smo bili do dveh, treh. Ja, se zvonim. Nisem prišla nič lažne, rekel, daj, malo, ali pa je nekaj najprej narezal, pa so že isto vse pojeli, pa vse bo pili. Pa še prinesel neke zrezke, pa še nekaj si prinesel. Do dveh smo jeli. To je ta umetnost, ki te lih prav nafutra, da si potem hočeš nekaj spiti. In potem nekaj spijaš in si lih spet lačen. In pa, ko si lačen, ti da spet nekaj slanega malo za pojest. Pa spet pa papaš malo. Vedno se moj, zato, druga, rekel, ne, pa vedno, ko se pije, pa je, si bil kdaj človeka, ko je slabe volje zdrave. Ne, to ne. Vedno se razleze, če je dobra hrana, pa pijača, pa dobra družba, je vedno na smeh neki, na obrazu, mimika človeka. Izraža neko zadovoljstvo, ne? Pa veš, kaj kolikokrat sem razmišljala, če mi je kje res lepo, veš, ta kozarček, vinčka, pa neka dobra hrana, pa si mislim, kaj se mi tak v življenju sekiramo? Hiša, pa stanovanje, pa kjer je avto? Le, kak malo rabim, da mi je lepo, res je lepo. Res, to je res, no. Vse pa imamo vsi, ki biti, hvala Bogu, na toplem smo urejeni dokaj, ne? Zdaj pa ne vem, če jaz glih, hrepenim po nekih, ne vem, zdaj pa bi jaz, Ferrari ja tako se nejamo, mislim, tudi če bi imel denar za Ferrari, ne, kaj mi bo, če se nejamo, moram odplačiti, ne? Je res, ali ni res. Tako da, ne vem, jaz sem ful zadovoljen za svojim življenjem, res, zdaj, trenutno. No. Ne, pa se to je bila v bistvu osnovna človeške druženja, so bila ob hrani, ne, že un pračlovek je cel dan v krug bil, ona je nabirala, on je lovil, zvečer so se posil še jedan, pa so žarili, ne. Dobro, pa deco pravi. Ja, to pa pol. Pa kdaj mi zdaj povedi, Darko, kaj pa ti misliš, ti si gostinc, pa se pravi, zdaj ta kublaja, kdaj si odprl pred koronom, a malo pred koronom, kako, ne? Ja, malo sem imel tudi med korono, ne, tako smo delali, pa za svoje smo se malo podružili. Tam, ampak v najslabšem času. V najslabšem času, ne. Kako gledaš od takrat, naprimer, a se ljudje res, kaj spreminjamo, je ta družba, mislim, kak ti gledaš ta razvoj? Ali pa na koncu pet na čez, čez celo svoje življenje me zanima, ker mene to zadnje dneve prav, ti bom dala istočnico, prav malo stiska. Jaz, mi delamo igre in beremo neki tekst, ki je napisan leta 35, isto, ko da bi brala danes. Zdaj se kar drezaš, ne, no, razumeš, od muke Isusove. Malo stran od mikrofona. Ja. Zdaj, ti mene je rečeš blizu. Ja, jaz imam glas šolanje. Zdaj na pest mora biti. Zato,
Ja. Zato sem pa bolj tiho, zdaj, ko je prišla mama s Ido. Da, ko bereš neke stare tekste, ko govorijo isto, se pravi, da ljudje bi samo drug drugega izkoriščali, samo gnar je važen, samo kjer opozicijo, kak si, kdo vlada in ne vem, kaj še vse. To je leta 35 bilo isto, ko zdaj. No, kak pa ti gledaš svoje življenje od začetka do danes, kam se tebi zdi, kak je bila družba, kak jo doživljaš, kaj bi rad, pa kam gre? Jaz, a imaš ti kak... Ne, jaz mislim, da ne, to ne morem glih točno odgovoriti, zaradi tega, ker ti se spreminjaš kot človek, ja. Družbo menjavaš, to je absolutno, ne, oziroma, ja. Ne, ko si od vrtca imaš tako, pol imaš osnovno šolo, imaš tako mišljenje, pa tako družbo, pol greš v srednjo, si najstnik, se drugače obnašaš, hormoni ti nagajo, pol prideš nekak v službo, oziroma kak pač vsak svojo pot, ne, to je čist drugače, mislim, vsako obdobje je lepo, pa drugačno se meni zdi, ne, ni isto, jaz ne moram reči, da sem zdaj isti človek, ko sem bil, ko sem imel 25, ali pa ko sem imel 15, ne, ja. Nisem, ne. Drugače gledaš na družbo. Definitivno. Ampak kako pa se družba, ko si jo gledal, kako se spreminja, mislim, v smislu, a se ti zdi, da smo boljši, da smo bolj človeški? Lahko damo določeno temo, to ti govoriš tako, ti tako široko govoriš, počas. Ti govoriš široko in moraš reči, ne vem, kako ti vidiš, recimo, od kar si osnovno šolo hodil, pa gor na Štajerskem, kako se je kulinarika v Sloveniji razvila, recimo, gledam to, da si kulinarik, ne? Čeprav ti si pravi filozof, to mama, moram vsem povedati. On bi, Žižek pa on, to bi bil tak dialog za znak. Ne bi se nič zmenila. Samo na koncu potekne črto, kaj sem se zmenila? Nič. Se v vsakem primeru nič ne zmenimo. No, skratka, ja, kulinarično, da začnemo. Kulinarično, seveda, smo šli ful naprej, no? To v Sloveniji. Smo šli, ja. Ful. Ja. To smo šli. Ljudje pa si mislim, da so šli na slabše. Na slabše z obnašanjem, z nepotrpežljivostjo. Se pravi, ne znamo nič več potrpeti, oziroma malo se nazaj potegniti. Ne? Ful smo pametni, preveč teh raznih vplivov, kaj se tiče televizije, računalnikov, socialnih omrežij, družbenih omrežij. No? Vsi smo pametni, vsi tri oddaje, pogledaš kuharske, pa si že Google geni. Diploma. Ja, pa si že geni, ali pa ne vem, prebereš, aha, to malo rame, si že najboljši kiropraktik, ja, ne? Ja, ja. Psiholog, vse veš, je vse dosegljivo. Ne? Včasih nisi vedel pizderija, kaj se je zgodilo v naslednji vasi. Zdaj pa veš, kaj je v Nepalu, kamen se skotalil dol iz brega. Ja, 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 je res, ni ja, res, ne? In zdaj to je to. Ne? In zdaj, ja... Tudi tak, ne, ko priješ ti v restauracijo, recimo, zdaj to govorim iz vlastnih izkušenj, ne, pa pač zapraviš določen znesek, ne vem, 50, 100 evrov, ne, ti si, nisi mene kupil. Ne, se moraš ti z mano pogovarjati, tako hočeš. Oziroma tako, ja, zdaj sem jedo pri tebi, ja, daj skoči ti, jaz pa tim tačko dal, pa ko pes. Ne bom, ne. Pizda, isto se bom obnašal, kot se ti do mene, ne. Ne, imaš tri vrste gostov. Ene, se pravi, ene, ko si vesel, da se vrnejo, ne? Yeah. Drugi so taki, ko pridejo mimo pojejo, pa jih nikoli več ne vidiš, ne? Yeah. Tretja vrsta pa je, da nikoli več ne pridejo k tebi, ne? Da niti prvič, niti nikoli več, ne? Yeah. To je dejstvo, ne? Ker se ne znajo ljudje obnačati. Oziroma, sploh ne vejo, da tisti človek, recimo moj sodelavec Lino, moj sodelavec Zoran, Miro, Nino, da fucking 15 ur smo tam. Ja. In se trudimo za to, da bo tebi fino. Ne? In pol, ja, vse se zgodi. Ne? Se, če ti nič ne delaš zdaj tu, ne more nič zajebati. Narobe iti, ja. Ne? Ti pa, ko delaš, seveda, se zgodijo napake, greške, ono tisto. Samo bistvo je, da hočeš to popraviti. Ne? Ne? Zdaj pa obtužujejo, ne? Ja, kaj, pa ima nekaj za povedati. Ne? Tak blazno pametni. Ja. Si, ne, namesto, da bi pohvale, ja, to bi lahko zboljšil, veš. Je način, pa način, kako lahko ja, poveš nekaj, ja, ne? Ja. Ja, ker lahko komod poveš, mislim, kakorkoli se zdijo. To je dobro. Kuhari se zdijo, ja, samozavestni, pa arogantni, pa tako. Je dobro, ker zato to delaš, da ti vidiš, na koncu ti služiš ljudem, tako ga si rekel. Točno. Ampak ne, te pa oni te pa ne morajo kupiti. Jaz, ki sem delal, izkušnje mata, veš. Ampak tudi posebej to stvar, ki si zdaj rekel, sem jaz že pozabil. Jaz sem že pred časom rekel, seveda kot en tak dan težek sem bil, ne, ja. Sem rekel, jaz bom pa posnel bonton, se pravi, kako se obnašati, ko prideš v restauracijo.
A veš, te, pa Slovenci sploh tega nimamo. Mislim, Slovenci pride in misli, ne, sam da si ti za njega tam. On misli, da je za 50 evrov kupil celo restauracijo. Tak, ker ti, ki si z drugo mizo, ti se ne smeš z njim pogovarjati. Ti moraš men prijeti, če jaz rabim. A veš, da mene sta to presenedla, ker jaz sem pa tisti, tiste sorte gost, da tudi če je kaj surovo, težko rečem munemo, ker mi je težko reči, da ne, ne bo žaljen. A veš? Samo to pomagaš. Ja. To pomagaš. Ja. Ne, dejansko, če imaš pravi način, oziroma normalno rečeš, glej, ne vem, vikanje, tikanje, se nima veze, ja. Glej, to je preslano, ne, moreš pa, ali pa premalo toplo, ali pa prevroče, ali pa ne, bilo kaj, ne, ja. Prekislo, ne vem. To samo daš, samo usmerjaš človeka, da bo naredil boljše, oziroma da lahko popravi, kaj dela pomagaš narobe. Mu, pomagaš, pomagaš mu, da naslednje mu, ne, da naslednje če, mu ne, daš, ne prenese. Ne, če je razlika, ne, super, vse je lepo postrežbo, samo malo, za eno tenek je preslano, ne. Ja, se opravičujem, da je bilo tako lahko, kako popravim, tak, ali pa se... bom, greš takoj v kuhno, reč, da mi proba tomako, ali pa kaj, popraviš to, ne? Se pravi, si rešil tudi naslednjih 10 gostov, ne? Ja. Ker če mi ne bi ti povedala, da je preslano, ne bi dal je to tomako. Bi se blamiral še naprej, ja. Moj okus je drugačen kot tvoj. Ja, ja, ja. In jaz moram zadovoljiti, mislim, da 80, 90, 80 tak, če zadovoljiš ljudi, ne? Si tak geni, ne? Ker 10 je sigurno hejterov, ne, ko bo te gledali, pa ne, bilo kak se boš potrudil, ne vem, kaj koli, bo nekaj narobe. Bo nekaj narobe. Ne, on že pride, da je narobe, ne. Ja, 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 ja vem, ja. Pa se to je, se tudi meni moja mama reče, jaz jih reče, joj, ne, ne govori tega, kaj, te, kaj bojo ljudje rekli. Svega, mama, 30% me videti ne more, ja, ja, razumeš, ne? Naj, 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 dobra. Polovica, skoraj. No, mislim, tako da, to je pač, vidiš, kako ste me, lepo ste me potolažili, jaz vedno iščem, jaz cenim delo, mislim, da nisem te sorte. To je tako, kot da tebi nekdo ne bi rekel, wow, kako si dobro odigrala, tle bi imela pa šmrku gor. Ja. Veš, ja, wow, kako si bila dobra, super, fenomenalno. No, danes smo marsikaj naučili, pa Darko, povej mi, kdaj kaj zfižilo, tak, da si improviziral na vse štiri? To se mi je, to se cela Slovenija gledala, to se na master že podelo non-stop. Ja, te povedo. Non-stop, jaz sploh nisem vedel, jaz, tam je pul dobro, ker jaz ne gledam master šefa kot reality show. Aha. To je tekmovanje, kuharsko tekmovanje na televiziji. Ne? Mene ne zanima, kak ti hodiš na WC, pa kak ti spiš, pa kak hrgoliš, pa to so reality. Ne? Ja. Ne? To mene ne, gledaj, pač ima svojo potrebo, pa ono tisto tretjo, ja. Ne, to tam ostane. To mene ne zanima. Ja. Ja. Ne? Zato imam Masterchef jaz drugače, ker jaz ne bi šel nikoli v reality, ne? Da me nekaj gleda, pa to, pa kako, ne, pa, ja. Ne vem. Zdaj, realno, ne? Vsi delamo, se gremo vsi na WC, velika, mala potreba, prdimo, rigamo, to pač normalno, zdaj to ne da si izmisliš, ovo danes ja. Bom prno. Ja. Ne? Je res, ja. Ja. Ne? Tak da, ja, tam je bilo, tam sem non-stop improviziral, ja, obrestoval se. Ja. Kaj pa se ti kje v Facebooku srali kdaj, tako da si... To sem zdaj objavil, nisi videl? Ne. Na Facebooku. Ful nekaj, da jaz to zdaj bom jaz celo noč, pa to, pa fermentacija, pa taka, pa gor, pa dol, pa konvektomat, ki je super, naštela šuro, on dela vse, toliko da ne, sam za mesi, ne. Prijem, zjutraj, koliko, pol pet ura, pogledam not, še jaz. Kruh po celi pečici. Ne. Ja, nekaj, ne vem, kaj se naredil, ne, nekaj, ne, očitno, nekaj nisem naredil, ne. Tri dina, zdaj, sem se objavil, ne, če boste pogledali. Ful, ja, bomo. Da ne bo, da ne boste rekli, da se samo hvalim, kak je nekaj lepo, kak je, ne, to tudi se zgodi v kuhni, ne, pač ne vem, kaj mi je bilo, ne vem, jaz sem naročil ob dveh, oziroma naredil, da on je naredil ob pol petih in je bilo to, kaj pač je bilo, ne. Pa se to je, kaj pa najrajši delaš, kaj najrajši kuhaš? Kuham. Vse. Ja, nimaš kakaj. Imam ful izziv, ne, veganstvo. Ker mene vsi, veganstvo, res, ker mene vsi vidijo kot velikega, potetoviranega, z onim leder mantlom, oziroma... Pa meso, ne? Ja, pa meso, ne. Seveda, rad delam z mesom, ja. Ne. Od začetka do konca, ne, se pravi, od rezov do končnega produkta, oziroma krožnika. Ampak tak, ja, zanimivo je sestaviti veganski krožnik, ki ni tofu, ki ni... To. Ja, veš, ja. Ko moraš dati, ker tu pa moraš dati res ful maksimalno razmišljati, se pravi, tu ne moreš uporabiti masla, tu ne moreš smetane, tu ne moreš jajc, tu ne moreš meda. A meda tudi ne? Ne, to je tudi živalski zloček, ne? A res? Ja, ja. Te, če bi lahko med, lahko tudi mleko.
A ja sem. Ja. Ne? Ali pa jajco. Ja, veganstvo je res čist na čist gre v ono drugo stran. Ja. Kako pa to rešuješ? Kako to si možeš reči? Lahko to, samo mi imamo ful radi veganske stvari. Ja, ti imaš ričota, ne? Ja, imam ričoto. Pa imam piroto, ja. Se pravi, imam riči bizi, pravzaprav ne ričoto. Riči bizi je ričet, ne? Se pravi, ješprem ja. z petimi vrste graha, ne? Se pravi, grah zrno, grah mladi, se pravi v stroku, grah kalčki, grah pire, pa grah tapioka, čip. Se pravi, vse skupaj ne taka rižoti, kaj ful, pa mladi kozi sir zdravi, ful dobro. Ne? To pa pirota... Ja, kozi sir pa ne gre na vegansko. Kozi sir. Ja, te pa ni kozi sir. Ni, to je tak, mamo, samo. Tofu. Ne, se ni vegansko, se ja, brez kozi ja, sir, ampak ja. Tak ni pol, ne. Je pa vegetarijansko. Ja, je ja. Pol je pa vegetarijansko. Vse naša hrana prej je bila vegetarijanska, bolj ne, mi smo mesa recimo ful malo. Slovenci, ne? Ja. So bolj kaše, stročnice, ja. Krompir, ja. Moke, ne, se pravi. Ja. Bolj take močnate lončence. Enkrat na teden se je jedlo meso. Te pa če? Zdaj, če, ja. Tako da jaz spoh ne razumem, kaj se zdaj tako znebirjajo tudi s tem mesom, kaj so rekli kao malo manj mesa. Vse v Slovenci nismo nikdar vsaki dan jedli mesa. To je zadnjih 30 let, odkar... Ja, pa tudi tak, ne, tisti zagriženi meso jedi, ne, ja, tudi vegani so... Jaz mislim tak, ne, pa naj dela vsaka če. Ja, je, ja. Je, se ne, meni, ja. Ne, mene ne boš prepričal, ne, ampak imamo pa, mi, če se strinjate, dve veganski jedi, ki jih vsi obožujemo. Vete, kjer je? Jota? Ne. Ne, jota, mislim, ja, lahko jota narediš tudi brez kolbase, ne? Gobova juha. Gobova Bravo. Juha, pa ajdovi žganci. Pa ajdovi žganci, ja. To je skupaj, pa druga. Ričet? Ne. Prebranec. Prebranec? Ja. To je pečen fižol, ki je priloga k pečenemu mesu. Ja, ja. Ne? Priloga, dobro, ja. Zdaj oni dajo in suđu klako noter in slanino dajo, ampak dejansko je tavče gravče, ne? Ja, ja, ja. Grah fižol na taleru, ne, na krožniku, ne? Ja, ja. In to je samo čebulca, seveda jaz paprika. Jaz ga imam tako rada. To me, kako še to naredi? Čebulca? Čebula, fižol, se pravi malo benete paprike, ja. Rdeče odvisno, pa za čimbe, jaz dam še traj, seveda bonen kraut, ne, se pravi, ja. Da paše. To in krčk, ne? Noter v pečicu, ja, ali pa krušno, peč, še boljše, ja. Ne, ker jaz mislim, da dim je za čimba. Ja, ne? Ja, ker isti, ja. Ne vem, isti kos mesa bo spekal v ponvi ali pa na žaru, bo čist drugačen kos, pa isto bo dal samo za ogor. Ne? Ja, ja. Jo, kako bi bila jaz rad, če bi ti enkrat prišel na našo kmetijo, se spaviš, ker smo mi imeli tudi neki dogodek, pa smo vedno, imamo zunaj, veš, peč, pa damo, naprimer, to sem jaz imela enkrat te ene hude francoze, ne? Pa sem enkrat kazala, ne, kaj ne zem, zem ga nič, zem dala tako deko domačo pečenko sem dobila, ne? Pa sem dala noter krompir, pa vse moje, vse, kar je zelenjavo, vse čebulo, ful čebule, ful paprike, ful vsega, vse, rožmarin, vse, pa sem zalila, malo vina, malo vode, posolila, zaprla, pa smo dali pod peko. To mi pod peko, pod peko nikar nismo dali. Hobotenca, jagenček, kozliček. Jaz sem svoj pico peko pod peko. Seveda, kruh, burek. Ja. Kruh, vse to sem ne delala. Glavne, ko sem odprla, je zgledalo, pa so rekli, oni, jo, pa nemam mesa, pa to, veš, kaj je na koncu? Z kruhom so bo pomazali, pa še me strgali dol. Tako je, to je res nekaj, zakaj to... Kako je to? Če pa si opazila, kdaj, če se zakuri ogn, vsi strmijo v ogn? Ja. Kako te hipnotizira, ne? To nekaj je čarobnega, ne? Ali svečo gledaš, ali ne vem, jaz mi imamo kamin notri v gostilni in zunaj imam veliki kamin, ne? Ja. Kamino imam ful. ogen, ne? Ja, ogen. Ja. In ne vem, spijemo, ne vem, pivičko, vinček, tak. In vsi naenkrat, ne, kaka televizija, kaj, vsi zijaš, mislim, vsi zijamo oni ogen, kot da smo hepanira, daj gledati. Ja. Ampak je res, ne? Ja. Tak ja. Te tak ne, neka toplina, ne, ja. Privlačite, ne? In očitno, da tudi hrani paše to neka... Definitivno. Pa tudi pepel, pa vse, ne vem, kaj to... Ja, pepel pa je tako najbolj čista stvar, ne? Ja. Moja ata je rekel, da so vsi zobe umivali, ne vem, če je to res. Ja, ja. Pa delali so mila iz pepela, ne? Ja, pa se so si dali tudi na meso, še prej ne bila sol zares, ne? So si dali pepel gor iz
različnega, od različnega lesa. Ja? Zdaj pa tako pihajo, tisti pepel dol, da je največji strup. Ja, ja, samo zanimivo, ne, ko pa imaš neke težave, ne, ne, te pa ješ oglje. Ne? Ja, točno. Ja, ja. Poglej, vidiš, kak je vse v življenju. Kar nekaj. Ne? Zdaj, ja, ne? Ja, kar nekaj. Pol pa jaz, ko pečem steak, normalno se malo tega pepelička dvigne, ja. Mogoče, če preveč hitro ja. Vržeš gor, te pa malo je pepela gori, ja, umrli bomo. Ne. Posebej za vas. Ne, jaz sem res, to je za vas. Tako sem hotel. To je pristna. To je pristna. Ja, jaz si dam pepela, brez afrikanci. Jaz si dam pepel, kdaj gor na visok, ki si ga delam v zoni. Ja, definitivno, zdaj to, zdaj moda, ko sem rekel prej, te hamburgeri pa to, ne, pa smokanje, pa to. Tudi obstajajo ne, različne vrste lesa, ne vem, hrast z viskijom, pol imaš jabolko, ne, listnate za češnjo. Obstajajo, ne, s tem, da jaz imam nekak razvit okus, ne, pa ne, čutim, ali je to bila češnja, ali je bila jabka, jebemo, mati, ne vem, ne, pač po dimu, je, ne, zdaj pa, zlati delišes, ne. Veš, ki glih noči, ki nisem mogla spati, sem videla, ne vem, treh po noči, kako, na primer, možgani sprejemajo, da imamo mi, veš, no, da že v možganih mleko, ne, materino mleko je, malo sladko in tudi ful mastno, ne. In pa je, da se tudi to noter prav v možganih, zakaj imamo radi čokolado? Cep, ja, prav, veš, prav od tega celo telo hoče to imeti, oziroma ima rado in tudi rata hitreje odvisno od takih sladkih okusov, pa ne vem česa. Ker pa je, da materino mleko je tudi sladko, ampak v kombinaciji z mastno, ne? Ja. Ti si oče, ne? Ja. Si probal mleko? Ja. Je sem, sladko, ne? Ja, to sladko, ja, tako voden, ja, ampak vodene barve, ne? Ja. Ni, da to mleko, tako smo nama belo, ko, ja. Ne? Ja. Ampak je sladko, jaz sem tudi probal mleko, ne? Ja. Mislim, ne vem, zdaj se mogu reči, če to čudno čuje, ne? Ne. Samo, po mojem, ni tako čudno. Veš kaj je čudno? Veš kaj je čudno? Da sem ga večkrat probal. Ja sem, ja, in to več različi. Jaz sem še znaj lazizi. Mi se ne sekirajta, ko bo ta lastni urin pila, pa se bo 5 let Slovenija o tem pogovarjala. Pet let sem se jaz to sprobala se, tudi, ja, veš. Se veš, mene se to poznajo potem. Se to si ja. Ja, vem. Se to si vema. Jaz sem to kupala. To je vrvetsko, pa, so, pa sem se vse... Nadaljujmo. Ja. Ne, pa ko če mi reči, razumeš se... Nekaj si bo mogel kuhar roke omit, kaj to kolonanjo govoriš, no. Ne, hočem reči, da jaz sem tudi hodila sproba, če sem se že celi mesec zdržala, kak jem pa to. Ej, a vam lahko povem eno bolano foro. Mm. A lahko povem eno bolano foro, jaka. Zadnjič sem bil na eni kavi z enim gospodom, ki je svetovljan. In zdaj to je on meni zgodbo povedal. Je rekel, da pozna fante na Japonskem, on je zelo bogat, zelo bogat. In se pravi, okay. To je preseravanje. In je razlagal, da je obstaja nova, nov fetiš na Japonskem. In sicer, jaka to še mogoče mogo katati. Glavno, najdejo se punce, mlade punce, milijonarji najdejo in za eno leto gre punca v ne vem, nek resort in ima točno določeno dieto. Točno ja, določeno ja, dieto. Ja. In po enem letu... Ne, no, da ljudi, no, mislim, da se ja, mi sanje. No, ona pride se pokaka na krožnik evo, in on to pol pojede. A re? Ja, vedi, to bo vedi, bo bruha, ne. Meni to uvijek, ja. To pa meni... Sorry, ne, sam tako me zanima, zato ker si tudi govorila o materinem mleku, ker so rekli, da ne bi bila točno to scena, da ko ješ materino mleko, ne, ne bi niti kakec smrdel, ne? Po kislem smrdi, kaj ne smrdi, kaj smrdi. Ne, res je, da so nekoč cesari kitajski in japonski, na primer srednje curke mladih fantov pa mladih deklet, srednje curke urina, ja, tega to še kot daži laboratorij mora biti ja, srednje curke. Ja. In s tem so si, na primer, umivali, niso pa tega jedli. Mislim pa, da to pa ni, ne, mislim, na ta ne, način. Jaz se tako hodil vprašati, da misliš, da je to sploh logično. Ne, se to lahko se... s človeškim telesom naredi, če recimo eno in isto hrano ješ cel čas, da se ti tako prečist. Sorry, ne. Ne, mislim da. Gremo dalje, gremo jaz dalje. Jaz sem se izklopil, ne, ne. Gremo dalje. Ko da nimamo, daj samo malo, ja, samo malo. Ko da nimamo ja, fucking drugega za jesti. Ja. Daj, ni kruzo, listje, travo. Ja. Ne, najboljše. Kaj, kam ne. Daj, kaj, te šrav, pa kaj? Kam ne, je, da, je. Daj. Ja. Ne, ne. Urinoterapija je pač znanost, razumeš, če je nekdo, ne vem kaj, ja, no, in tako, ampak še to... To sem jaz hodil tako za intermeco, za kot foro povedati, kaj sem slišal. Hvala, spola vdušenja. Družba je res, to si ti res prav rekel, kaj bi si še zmislili, razumeš,
da bi ne vem kaj. Da bi bili posebni. Ja. Samo to, ne? Dosti ljudi nekaj naredi, samo da ve, ja, jaz nisem, veš, da ne spadaš med tisto povpreče. Če pa ne spadaš, že naravno ne spadaš, ti si ja. Drugačna kot jaz. Ja. Ne, ja. Do meni ni povpreče. Vsi tukaj, v tej sobi zdaj, smo drugačni. Eno ja, drugega. Ja. Zakaj bi zdaj mogel še bolj ekstrem biti, če pa to, kaj si že ekstrem za sebe. Ja, ja. Vsak ja. Posamez. Enkrat. Ja, ja. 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 Mi smo tuče za koga drugega, po moje tle, ko smo yeah. Ne, ampak ne, jaz sem imela, na primer, pogovore, pa to, pa jaz sem čisto vsakem človeku nekaj lepega, pa super našla. To je, čisto vsakega. To je lepo, ne? To je lepa lastnost, ne? Lepa lastnost, ful. Samo, ja, ni najbolj, po mojem, ni najbolj, ja, lepega, lepega. Ja. Ful lepa lastnost je to, ne? Samo dosti krat na srkoj zaradi tega, ne? Ja. Ja, te lahko izkoristijo, ne? Ja, ja, dejstvo. Ja. A pa je pol vredno... Že vedno živa, pa dobre vole. Hvala Bogu. Ne, se tu jaz. Pa znamo se nasmejati. Ja, to je ful pomembno, no? Da ti ne izbrišejo nasmeha iz obraza. Tega se jaz najbolj bojim, da bi se lahko kdaj zgodilo. Čeprav se zelo, zelo trudim. Da, ne. Da mi pol povej, kaj pa pol zvečer, ker se furaš domov v avto zjebane, se tudi smeješ. A, veš ti to, da... Ja, odvisno, ne? Sej kdaj? Ja, ja? Ja, če imam tak, da bi me neka skrita kamera snemala, jaz govorim sam sabo, ko se vozim na daljše, ja, pa pa predabetiram, ja, kaj, kurba, bi lahko to uporabili. Ja. Veš pa, če bi neka, bolj, ali pa da stojiš na križišču, recimo, ne, na rdeči luči, ne vem, a te pa, ja, nekaj, ne, pa pogledaš, pa te gleda, tak, ko da govoriš, ja, ok, ajde, čau. To ti je čisto generalno fukjeno. Ja, ja. Tako se jaz včasih pozavim, pa hodim, včeraj sem šla čez Zvezda park, pa ponavljam tekst, veš, kaj sem noter, ne? Pa vidim, kak me gleda, ja. Pa tam hitr telefon gor, ja, kao, pa kam gleda. Ja, ja. Se vidimo. Ajde, se vidimo. Kaj pa je najbolj čudna stvar, ki si jo življenje skuhal? Če ni jazbec, pa ne vidimo. Ja, jazbec. Ne, se jaz znam po temu, veš, da rad uporabljam, recimo v Sloveniji so se zgubili en ful so se zgubili polži. Polži, ja. To je najstarejšo, mislim, da najstarejšo meso in eno najbolj čistih vrst mesa, ne? Viš, do je ta, Marko Vozeli je v... Salamo smo. Ja, kako dobro, salamo. Mi dva smo skupaj nekaj cajta, pol pa je tudi Marko upustil to, ali ja, kako, ne vem. Ja, upustil je. Zadnji smo se slišala celo. Jaz sem kuhal te polže od njega na Radio 1. Audi čupa to, ne? Ja. Pa Jani pa to. Pa Deželako. In meni so ful dobri, ne? Ja, slušaj, da jaz sem Marija, to te pauže. Na gourmet kapu sem ful dobro naredil, ne, se pravi, bučen šmorn, pa iz maurahov, pa paužov ragu, pa gor sem dal čips, suhe salame iz paužov, vrhunska. To si nekaj zmagal, ne? Me se zdi s temi... Ne, ja, sem imel največ listko, ja, takrat se mi zdi. Ja. Ne vem. Si izbiro te kupone, ne? Ja. Vse so blista. Tam je vrhunski slovenski šefi, ne? To je Vračko, Jagodic, to so za mene še vedno, ne vem, Štefelin, to Fink, to, ne vem, Zupan. To so meni taki res inštanca, Ana Roš, ne? Zdaj govorijo, ja, pa pizdarija, do tega treba priti. Ja. Ne? Ja. To veš, koliko je bilo odpovedovanja. Vse samo tisti razume, ko je dejansko v temu note. Koliko je to enega odpovedovanja, ne? Ja, ja. Oni pa si, ja, ona ima drago. Pa si vedel, da ima drago, kaj te siliš, no? Ja, ja. Razumeš? Ja, ja. Ja. Zakaj te jaz vozim Forda, zakaj te ima en Mercedes? Ja, ker se ga ne more privošiti. Ja. Ma ne vem, zakaj imamo tu Slovenci tako hudičevo, ko enemu pa res rata, pa imamo 100 in 1000 pripomb. Ja, pa kaj je to? Ne, fušija, ne? Ja, pa kaj se, kaj bolj, če počutiš zaradi tega? Ja, ne, moraš pa reč? Nekaj, ja, ne. Maš kaj več? Moraš reč, ne? Ja. Ja. A, veš, vsi, vidim, tebi je lahko, ko si privatnik, ja, ful mi je lahko, ne, ful mi je lahko, ne. Se pravi, to, ko gre, edin, ko greš spat, ja. Pa še takrat ne res. Ja. Še vedno, jaz imam, zraven posle imam tako omarico nočno, vedno kuharske, listek papira, kuharske knjige, ker ne vem, zadnjič bom dveh sem, svetovno, to ne bom niti povejo, to bom pokazal, ker bojo posnemali, če povem zdaj, tako da ne. Ja, dobro, ja. Ful dobre, pozdrav iz kuhne, nor. Ti, s kje pa prihaja ta pozdrav iz kuhne? To sem jaz čekal. Am iz Buš. Ja, ne, tega tudi ni bilo. To je dosti nedavna stvar. To pa zdiš ne vem.
To je, se pravi, pozdravček iz kuhinje. To dobiš ti v bistvu predjet oziroma pozdravček pogrinjek, kuharja, pogrinjek. Aha, ja. Pogrinjek. Pogrinjek se boje, ja, zakaj plačamo pogrinjek? Ja, zapakiraj ceno, ja, pogrinjek smo plačali kar nekaj. Ni kar nekaj. Stop. Kdo meni da serveto? Doben, ne? Ja se moram kupiti. Kdo meni da olje, kis, sol, zobotrebec? Milo, WC papir, kdo mi da? Bištejk enkrat na leto, ja. Dvakrat. A ne je to v ceni hrane ali kaj? Ne, to je pogrinjek, vse skupaj. Dobra kvalitetna serveta, a pozdravček iz kuhne, en, to je en bajt, oziroma en grižljaj, dva grižljajčka, ne vem, nekaj takega, da ti odpre brbončice, da lahko nadaljuješ, neki dober uvod v nekaj, ne? V jedi, ne? To se meni zdi. In to je taki skupek vsega. Ki, malo tega, malo olkic, malo, zdaj imamo miške, mi filamo, ne? Miške, bakalatar, tuf, ne? Meni je to ful svetovno in dobiš miškico, lepo odnotrš, miškica slana z parmezanom, ja. Lepo fino, odcvrta, zdaj ta pustni cajt, ful svetovno. Dobiš eno miškico, če gledaj, kaj, frito le si dal, ja, probaj, ne? Ja. Te pa noter lepo bakalatar, tuf, ki to je ful dobro, meni, ne? No, pa še nekaj, da rečem. Svetovno. Pa še nekaj, da rečem, ne, pri Darkotu, ko greš... Dajmo mišli k Darkotu, marički. Ja, jaz grem vsakič, ko sem dal, pa še to pot hočem povedati, ne, še to zraven prijel, ker jaz ga ne morem prehvaliti. Jaz se pravim, to samo mojim gostom pravim. Ja, jaz se tukaj je on rekel, jaz težko, da grem sam v restauracijo, če grem. Če pa grem dol, se pa sam usedem tam v pot. Da, ful, ja, bilo dobro gleda, tako ful mirno, pa lep dan je bil. Lep dan je bil, lih pa prihlja. Sam si se delal, kaj sam? Ja, sam prijem, kaj ne. Ampak hočem pa povedati to, da ne gre to, da je vrhunska hrana, vrhunska postrežba, tudi cen nimaš nekaj na viti, kakor bi lahko imel, ne. Ja, več kot... Tudi hotla ti povedati, ja. Mislim, to je men ful spoštovanja vredno, ker ti bi lahko in ime in Masterchef in to in bi lahko neke bajne cene. Samo moram ti povedati, da še zdaj se eni bunijo, ne. Goveja juha, recimo, pri nas mislim, da je 5,40, ne, goveja juha. Samo vi vete, da jaz 70 litrov, recimo, juhe za vikend skuham, ne, in od tega je polovica skoraj mesa. Zdaj pa sam, ja, vse je mozgova kost, pa flam dam, pa bočnik dam, pa kake kite, ne. Ja, ja. One kite, ja, ja. Tate bele. Ja. Koliko časa kuhaš ti juho? Ja se ga dam zjutraj pristavim, one vem, ob šestih, pa to more biti malo krčkat, ne, to more... Ja, ja. Juha more tak vred, da se dve gospodini skregata, ali vre, ali ne. Tak ja, mora biti. Ja. In notri jaz dam tudi ščepec žafrana, deci konjaka, oziroma brendija vinjaka. To daš tudi notri. Ja, sva, ne. In, koliko zdaj, časa je kuhaš pa? 7, 8. Ja se tudi, ja. Počasi, to mora. Vaj, da se kolagenske juhe morajo kuhati 12 ur. Ja, jaz sem pri Jakatu doma jedno juho, kaj ima ste kar skos neki časa, ne. Mi jo damo v soboto zjutri gor, pa v nedelo začel dal. Svetovno. Jaz jo tudi. Ja, in sem se to od njih jaz navadil, da isto dajmo petek, recimo, ko njo poberemo v šoli, ko prijeva domov, kuhati in polja cel vikend imali, pokam dol. To je dobro, ne, ker lahko zvečer damo juho kuhati, ko narediš, recimo, ne, pol pa greš domov in ona počasi celo noč, pa to, ja, pa do 12. Ja. In pol je fino, da jo pustiš počivati malo, da se vse lepo posede, ja. Pol se zbristri sama od sebe, ne. Ja. In pol je tisto lepo fino. Ono, kaj pa ostane, ko je malo motno, ne, tisto pa tako ali tako uporabiš za zalivati, fonde, gor, dol, komod, pražen krompir, ko delamo, ne, malo juhi, te veš, da malo se more... To mi je meni moja mama rekla, za juho nisem vedela, da daš krompir. Malo se more primiti, vedno. Meni gre na živce, ko mi reče pražen krompir, pa pogledam, pa ni nič črnega, rjavega noter, to ni pražen krompir. Pražen krompir se dela svoj cajt, to je eno uro, ko je že kuhan krompir. To se more malo primiti, odstaviš, malo juhice in pustiš. In ono, kaj se primno, bo lepo odstoplo, počmirlač, mislim, počohaš, obrneš in pol je to pravi pražen krompir. To je pražen, ne? Ne, mi daj kuhan krompir s kuhano čebulo. To ni prav, ne? Ja. Tak da, ja, jaz sem zadnje čase se spet zaljubil v to kuhanje. Predvsem zato, ker imam tole škotka mojega za vikend, si nabavim milijone ene hrane, pa imam pa si posaki, še kakšno novo začimbo. Ema, je res, povej. Ema, povej, je res. Kuha kaj? Kuha. Zdaj ne more se zlagati. Ne, pa hecam te. Če je iz telefona gor pogledala, pol je resnica pogledala. Ja, veš, ni imela cajta. A ti imaš te časa iz dej v gledališče ali pa kako knjigo drugo prebrati, razen kuharsko? Ne. Mislim, v gledališče. V gledališče, na zadnje smo, ja, Brajnik, Miha, ko smo snemali reklamo, me je povabil v auditori. Takrat smo šla ženo,
sem to že nazaj, ne vem kdaj. Aha, ne, ne, ne. Ne. Ne, kaj sem a za drugo knjigo prebrati je pa tak, ne, lepo se pripraviš, si stuširaš, lepo se vležeš, odpreš knjigo, pa tak zasmrčiš. A če bi ti jaz dala svojo knjigo, bi prebral? Bio, prebral, bio, sigurno. Bio, sigurno, sigurno bio. Samo kdaj? Ja. Ono kuhaš, zdravim. Ja, rižotko delaš, veš? Aha. Pa prideš do dela, kaj lula, kaj spila, ne? Ja, ne, ima zelo. Po nesreč, po nesreč. No, ampak če bomo prišli pa v Portorož, v auditoriji pa te pokličem. To pa te, to obljubim, pa vem, da se boš potrebno. Jaz sem te hotel pa vprašati, kako je, glede na to, da toliko te poznam, da vidim, da si skos. Kako pa počitance, pa to, ko si vzameš kaj frela? Jaz svojo ženo še nisem bil na dopustu, no? Ja, ne. Ni v 12 letih, kaj smo skup. Nismo še bila tak. Dobro, zdaj ne vem, če je to dopust, da gremo za vikend v Maribor ali pa gremo za 4 dni na Kočo, to ni. Ne. Ker dopust je tisto, ko daš glavo, mislim, misli stran, pa izklopiš telefon, ne. Ne pa, da si na dopustu, isto, ja, kaj, drugo pojstvo sem zamenil, sem pojstvo, ne, a na telefonu si isto, ne. A veš, pa to, pa joj, pa to še moramo, pa zdaj, ko pride, moram to, da gre. Ne, dopust je, da gre na off, ne, vse, pa. Kak pa dejeno to gleda? Mislim, da imam srečo, zato ker ni zahtevna glede tega, ne, ja, moramo iti na smučanje, moramo iti, ja, moramo iti, ja, ker imamo nekaj, mislim, da imamo neki skupni cilj, no, oziroma se nadejam tega, ne, ja, je, tako. Kaj pa ona dela? Ona pa je zdaj prišla, seveda imamo pomankanje kadra, tako da, če kdo hoče na takar biti, pa to lahko me pokliče. Evo, je pustila zdaj svojo službo, drugače je vodila trgovina z oblačili v Portorožu. Zdaj pa bo, ja, no, prišla je tak, da mora priti, ne, ker vseeno, ne, roko na srce, da je mož pa žena oziroma partnera dela ta skupaj, se hitro lahko zgodi, da se naveličate, ne, tak se žena, se zgodi že v normalni, mislim, ja. Ne, da ti gre na živce, ja, ne. Ja. Ja, zdaj pa če si pa cele dneve, ne? Skupaj pa, ja, pa ja. Je, ampak eni zdržijo, eni ne. Ja. Z mamo je malo težje, ker sem zelo taki, jaz... To so njih prej govorile, pri nas si prišla, ja, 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 valjda. Aha. To so umetniki, se pravi... No, ampak se te že dobro pozna, tako da to je neopozna. Ja, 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 nikla, ne? Ja, ja, ne, ne. Ne, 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 moram šokirati, po moje več. Jaz, če ne bila igralka, jaz sem, mislim, ker vem, da na pri nas je večkrat padla ideja, da bi imeli kaj taka, veš, gostilno, samo jaz bi, na primer, jaz sem se vedno povega. Videla, da bi bila kelner pa entertainment pa tak, da bi to bi jaz. To bi ti šlo, veš, to ja. Moram, ker jaz, mene, ko pokliče, recimo, jaz ne nič slabega, ampak na takar, ko me pokliče po telefonu, pa ga niti videl nisem, energija govora. Ja, ja. Jo čuje že. Ja. In na takar mora biti, ne, on je dejansko, je on prodajalec. Res. Ja, se vem. A veš, on te animira. Vse, okej, okay, kuhar, ja, fina je, da pride šef, kuhar, jaz, ja. Ne, kuhar te pozdravi, ti pove, a, kaj ste bolj za mesek, ribico, bomo tak naredili, ali se mi prepustite, ali bote paštico, ali kakoli, ne. Samo na takar je tisti gospod, veš, ko se boš narejo piko na i, to ko pri obroku zadnji, lahko vse dobro narediš, ko boš zajebal sladico ali pa kavo, si posral se na vse prej. Ja, ja, ja. Ja, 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 ne? Ja, ja. Mislim, to je čudovit posel, moram reči. Jaz edino, kar je meni, je recimo te ure, ki praviš, ki se ljudje ne predstavljajo, koliko res v gostinstvu delaš, kuhar, natakar, kuhar ima si kdaj še več kot natakari, sam je pa fora natakar, mora pa jesti. Se pravi, ne moram reči tiska prej, ampak moraš pa jesti marsikakšno pritožbo in ti imaš 5 različnih miz in imaš 5 različnih energij. In imaš tam še ena, dva, ki ste z otročkom, tam imaš ena, ki imajo mulce, tam imaš ena, ki jih sploh videti ne moreš, pa še zmeraj moraš biti prijazen. In v bistvu, iz tega lahko narediš, pa edin, kaj lahko narediš. Sam lahko narediš. Lahko se ti ne zgodi to, lej, lahko se ti zgodi dve, lahko si tečen. Pa se ti smeša, lahko narediš igro iz tega. Lahko narediš tiske najbolj tečen, e zdaj ti bom pa pokazal, kako boš zadovoljen, pa ne smejan šel domov. Veš kaj, ne, zinata. Pa še 50 evo nabitnine mi točno, bo dal. Bolj te zajebava, bolj se ti prijazne. Ja. Te pa ga ješ. Pa bolj te hoče nekaj ti naredi. Ne, pa ti pa ja. A ni v redu. A ni v redu, pa bomo zrištali. Za vse. Ja. To je recept za vse situacije. Za vse. In jaz, na primer, sem tudi tebi, se spomniš, koliko krat rekla, ki je smela, da je kelnar, se rekla, veš, čem boš naredil človeku največje veselje. To mene, to pa mene sezuje. Da jaz prijem drugič, na primer, kam, ne, že drugič,
pa se sedem, pa on že ve, kaj jaz rada pijem, kaj sem zadnjič pila. Ka, to pomeni, ja, a veš, da se posveča svojemu poslu, ne? Ja, ja, to pomeni za pomnost. Da si pri stvari, ker veš, ti se na takr hrano, pijačo lahko prinese vsak. Na takr ne more biti vsak, ker če si ti, ja, tukaj, kaj, kaj, jaz sem tam, se pravi tu moja meditacija, jaz ko pridem tja v službo, jaz ne bom razmišljal, kaj bom pol, pa uno, pa tretje, pa kako bom jaz kaj pil. Ne, ampak jaz sem tam, ker bom 15 ur tam in če ne bom tam, mi bo vsaka minuta šla zelo počasi, ne. Točno tako. In meni je tako, jaz tele pomagam, jaz sosedo pomagam, veš, kam bar, pa ni imel delavcev, pa sem šel jaz, da je kavice, pa to, ne. Ej, pa po enemu dnevu je bolj še od mene. Vikend, oh. Tev sem že rekel, sem se zmiral tam eno, ko mi odsaj bom definitivno počel dati. Pridi, z veseljem, tudi tako za gušt, ker tlele se pravim, sem zanič delal in sem delal dva, nisem pomagal in sem, a veš, kavico, kaj daš na posebej način, sem bil kar, a veš, tis, ki ti da, ok, evro pa pol kavica, pa ti da kar dva pa pol, na pa mej. A veš, mislim, to je 50% napitnina, ni velik, ampak je 50%. Samo mic po mic, ja, ne, jaz sem tako naredil, jaz sem poleti, jaz, ko sem začel delati kot natakar, ki sem jo zelo mehno plačal, ne, sem naredil skoraj dvakrat več napitnine na mesec, kakor plače sem dobil. Točno, napitnine so zelo dobra istočnica, ki sem zdaj brala v delu, da v Ameriki, se pravi, je ful, so to napitnine, ja, in da so zdaj začeli žeba je, da tudi ko s kartico plačaš, da je že noter napitnina. Se imaš tu tle? To, kaj pa mislite o tem, da je že napitnina noter v kartici? A ja, ni, ti dodaš? Ne, zdaj se je začel, v Ameriki je že ja, tako, na kartici. Je že ušteta, prav na računom. Ja, in zdaj pa je že pri nas tudi maja. Sam to ni isto, ameriški pa slovenski trg ni isto. Ja, no, to se me jaz zanima, kaj vi mislite. Ampak to v Sloveniji tudi že imajo. Jaz se ne strinjam s tem, ne? Ker to je tvoja volja. Ker ne morem jaz vedeti, koliko imaš ti v denanci, oziroma koliko si pripravljen zdaj nekomu dati. Ne? Ja, ja. Tako da jaz mislim, da to bi vseeno prepustil odločitev vsakemu posamezniku. Ne? Da se odloži, res, če si pa tudi pokazatelj je to tvojega dobrega dela. Ne? Se pravi, če ti jaz pustim, ker če boš mi ti tam fukno ono kavo gor, pa ono tista treba valj, da ti ne pustil, ne? Zakaj? Ja. Kavo sem plačal pošteno in to je to, zakaj bi ti, ne? Opavim nekoga, da se potrudi to. Valjda je, to je njegova nagrada, da dobro dela, ne? Se pravi, mu pokažeš, da dobro dela. Zdaj pa, če se ti kar vračunaš nekaj, ne? Se te ne vem, ali dobro delam, ali ne, dobro delam, tak dobim. S tem, da pri nas imamo tak napitnino, ne? Daja se skupaj in se razdeli med vse enako. Ker jaz mislim, da v gostilni natakar mora prodati. Ampak kaj bo prodal, če kuhar ne bo skuhal? Ja, ali pa če bo slavo, ja. Pa, kaj pa pomivalec? Ja. Samo pomivalec. Ja. Kaj bo kuhar pomivalec? Brez pomivalca, če ne bo imel kam dati čistega krožnika kako hrano gor, ali pa ne bo imel nalupljenega krompirja, čebule. Ne, se to je, jaz tudi nalupim, jaz operem posodo. Komod, ko vidim svoje kolege tam švicat, pa ono tisto tretjo, gremo darkec. Zato ga mi jaz rad, ne, zato ker je to je to, kar mi stojimo, to za tem stojimo. Jaz sem vedno dajel, tudi kar ni bilo treba, sem vedno dajel del napitnine. Mogoče nisem dal, cele na pol, ampak sem dal recimo 70-30. Ja, super, glej, pošteno. Sem dal tudi pomočniku mojemu, ki je nosil na mizo recimo. In imaš pomivalca, in imaš kuharja, in imaš pomočnika, in pozni še leti na vrsti, ne? Ja, in veš, koliko krat pozabijo, ne? Jaz sem bil z Ajdico, sva bila, takrat, ko smo šli na razen z njeno mamo, sva bila vsi sama, ne? In jaz mislim, da sem gledal ta ratatouille, risanko ratatouille, ona podganca, ne? 500-krat spi. In tam lepo, ta šef Gustoto, ko je umr, lepo opisuje tej miški, ne? Oziroma podganci, ko gledajo v to francosko kuhno dol, kdo misliš, da je on? On je sous-šef, on je šef de partie, pol je sous-sier, ne? On razlaga. In kdo pa misliš to? Pa eno, to ta fant z toti močo tom, ne? Se pravi, totim, kaj briše tla, ne? Pa reče takrat podganca, to je temu duhcu, ne? Reče, on ni pomemben v kuhni. Kaj ni pomembno? Se pravi, da bo vstrana tla, kaj ni, da bo vstrana posoda. Vsako delo je pomembno. Zdaj si me spomnil, ne bom povedala imena, v eni zelo znani, res otmen, oziroma zelo fajn gostilnika v Ljubljanski, grem jaz zadnjič na WC. Kaki WC so to bili? Pa ne veš tisto, da veš, da je nekdo nekaj tam naredil, ampak tisto veš, kaj je rumeno, ki je že dolgo časa gor, ne? Ko drevo, ko malo lednice, ne? No, in jaz sem pošla gor in jaz sem prav rekla na tako, že sem nekaj, poslušte, jaz več ne pošla, vi vete, kak je WC imajo. Je rekla, nisem bila nikoli noter. Ne vemo mi tega. V glavnem, jaz ne bom šla več tja, ker to je jaz ne vem, da sem nazadnje v Jugoslaviji videla, kak je taki da se dobro naješ, dobro napiješ, pogreš po taki skrit.
Ja. S tem, da Italijani... Vse je res važno. Ne? Seveda, na, moji sodelavci, zanimivo, če vidite, da uporabljam moji sodelavci, ne moji delavci. Ja, moji sodelavci, ja. Moji sodelavci, ne. Moji kolegi so, ker mi smo sodelavci, ne. Ja. Na takar jih grejo enkrat na uro, vsaj pa to res, dosti gostilin ima oni, oni list gor na vratih, ne, koliko krat greš prireje, pa oni napiše zjutraj, vse pa nekaj gre, ne. Ja, ja, tak je, ne. Samo dejansko, mi nimamo teh listov, dejansko grejo vsakič pogledati. Sploh na moški, pri pisoarih, znajo. Ne, premalo stopiti, malo so se precenili v dolžini, ne. Ja, malo so se, malo bliže stopiti, ne, rabiš oddaljen cela pote, ne. Ja, ne, in grejo pogledati dejansko, no, dejansko. Italijani pa celo tak, pripelje se avto, gre gospa, gospod, pride do šanka, en espresso, ne, dobije espresso, gre na WC, ne vem, pogledat, prečekirat, spije espresso, gre ven, pa prije cela familija, če je čista. A res? Mm-hmm. Ker je, dejansko je tak, dejansko, če imaš srano tisto, kar vsi lahko vidijo, kaj še le potem tisto, kako imaš tisto, ko ne vidijo? Ja, ja. Ja, nekako rečemo občutiti. Ne, če imaš WC v sran, kak še le imaš skladišče, shrambo, skrinjo? Ko ne vidi, do mene, ne, od gostov. Zamisliš, ne, te, ja, si tam pace, te, ko veš, kak si tam. Ja, ja. Ne, meni je gostinstvo, meni je naučil. Povej, mama, ti si bila pri meni zdaj. Jaz sam, samski moški, ki živi sam že 5 let, povej, kako imam čisto stanovanje. Ja, to sem... Mene je to, mene je gostinstvo naučil. Jaz sem zanič hodil vzeti le en bistro, sem stopil noter, vse prav napa, razumem, da je malo mazano. Pa sem šel pa na vse 4, pa sem v spodi pogledal, pa sem se vstopil, sem rekel, hvala, ne. Naslednje. Zelo, 4 si Ja, seveda. Ja, kaj pa, kje pa, bo tako, kar rekel Darko, če, mislim, a veš, to so te stvari, to po spodi mora biti spucano. Ti vsi mislite, ja, zvečer spuca, pomije posodo, pospravo, ne, to je spodi, to je napo treba, da dol spucati. Veš, kako je težko napo spucati? Vem, ja. Se to se ne na... Ja, pa domačo napo, probi ti industrijsko. To se ne na... Pa jazbece da je gor. Vsaki. Jazbeče zmasti vun. Ne, zdaj, ker nisem doma zaradi tega snega, sem moram reči, da sem videla nekaj, ne. A veš, da se mi je Darko milo stolil, po srcu smo že spet tam. Šla sem nekaj tudi na sestank s srednjim sinom in rečem, celi dan nisem ničela, joj, sem nekaj lačna. Sem rekel, tu je ena čevap, čižinica, svega, daj mi 4 čevape pa nekaj, neko zelenjavo. Ker sem pa tako lačna, da sem se že tresla, ne. In hočem iti plačati, jaz sem plačal. Pol grem k njemu spat, sem nekaj, ne rabiš mi delati te svoje posle, bom jaz tam, ko ta mala spi, razumeš, na pogradu. Na pogradu. Ne, je rekel, za tebe vse. Vse, pa sem zjutraj mi je to kavo nastavil, pa sem malo šla pogledat, kak ma, veš, kak ma čisto. Pa najbolj me je pa presunilo, ker ima v plastičnih flašah, ima tako skrito, odzad za rože zaliva, veš, kako ima rož. Tako imam jaz. To je ful lepo. A veš? Ful lepo. Ja, valjda, rutina je... To, kar sem jaz... Ne, pa daš, da postane, ja, ne? Seveda, ja, pa da je samo temperatura, da niso... Da postana, ne? V glavnem, to, kar sem jih jaz učila, lepo, pa tudi posla pospravljena, veš, ne tak razmetano poslo pustiti, vsako jutro, veš, kak sem jih jaz... naučila, da so pospravljali poslo za sabo, ker se reka, da če pustijo razmetano poslo, da se noter duhovi ujamejo. Ja. Pa so gladili, ja. Samo to je ful pohvala, se pravi, to je... To je nagrada za življenjsko delo. Ja. Ja, sem bila res prav presunjena, pa sem šla pa... Je tudi res, da se kdaj pa kdaj skrila pod poslo, tako da se una preproga, una deka začela govoriti pa premikati, ne. Dobro, se ta moja generacija, ne? Moja generacija, se pravi tam 35 let, kdo je ni gledal, ne, je res, ali je to že zadnjič govorila. Ja, ja. Vsi smo to gledali, ne, kaj si imela voda? Zlati prah. Zlati prah, ja. Tako, jaz sem... Kot mlajši sem bil od tebe, sicer ne vem koliko, samo sigurno, no, ja, sigurno mlajši. Ti si znala tako povedati. Pa vse je ona nastopala. Vse je nastopala, bila je princ in princesa, žaba in... Pa kako je ona to se znala, tako res, je, če to veš, kako... almaš ali nijaš. To, če, ti... Dobro, vse se lahko naučiš, priučiš, ampak almaš ali pa nijaš, ne, to je tak, ne. Se kuha, znamo dejansko, tako si rekel, znamo prebrati vsi, pa damo vagica, pa ono g stisneš, ko je gram, ne, znaka, pa razumeš, pa je res ali ni res, ampak nekaj pa je...
prirojeno, se pravi, tudi okusa vonja se lahko malo natreniraš, ampak nekaj, nekaj ti je prirojeno, nekaj pa ne. Ja, viš, kako je lepo slišati zvečer na, na gor na naši kmetiji, ko se jaz sedem na en čikac, ja. Na, gor na balkon moj, v spodi pa babica bere pravljico mojih čerki, ja. Pa se jaz sedem takole nazaj, pa se jočem od čistih, čiste, veš tega, kako, ker zna tako povedati, da se spomnim, takoj v momentu sem nazaj tam, kjer sem bil, ko sem bil star pet let, ko sem to zgodbico ja. Povedal. In to, in to je po moje najbližje, kar lahko s tem prijaš, je von okus. Ja. Ko te popelje nazaj v mladost, ko ti, te, ko ti, ko ti esih flajš narediš, ko, ko, ta, ko lih prav daš unos grobo sol, ki je dala babi, ko ten stan krompir, ko si ti rekel, ko je lih prav, ko ga ne moreš narediti, ko ne more lihče drug narediti. Moja babica delala na šporhertu še, ne? Pa je vedno te pa omikala, ne? Juha je bila vedno ob strani, da je bila mala temperatura, bolj ono, kaj je moglo biti hitro, je bilo osrednji del. Ja, ne? Kaj sem pa hotel reči? To, ko se je rekel vkus, se mi je parkrat zgodilo zdaj tukaj v tem času, kaj imam gostilno, oziroma kaj imamo gostilno, da je prišel en gospod, ki živi, mislim, da v Ameriki, se je ocelil, je primorc in je rekel, brodet bom, ne, in mislim, da živi v Ameriki že 60 let, on pa je star 60. Okoli 80, ja. Aha. In je rekel, da ko je jedo, če lahko ven pridem, si mislil, kaj sem te zajelo zdaj, ne? Je rekel, res, tako meni je, solzne oke sem dobil, ko me je gospod pogledal, pa je rekel, poslušajte, jaz sem hodil na gimnazijo v Koper, gor dol, in je tam bila ena gospa, ki je to kuhala, brodet, je rekel, samo tam pa moja babica, njegova babica, da je skuhala taki brodet, ko jaz in da ga je popeljalo nazaj. In če ti da nekdo taki kompliment, ne, te že veš, da si na pravi poti in se drži tega, kaj delaš. Trgunsko. Evo, mislim, da smo prišli do konca. Jaz tudi, sam še jaz povemi, ja, ne. Jaz tudi, zdaj se nič več ne poha, kaj doste, ne. Ja. In ko jaz prijem, mi imamo pohano kuro. Jaz, ko sam zvečer pred spanjem. Pa zavoham zjutraj, ko ona že začne to juho, zjutraj ja. Delati pa to. Jaz, ko zavoham, govejo juho, pa pohano, pa resten krompir, jaz se, ko da sem na Ptuju, tisto, ki me je pustilo. A razumeš? Ja, to je bogatstvo, yeah. To okusi. Von te spravi, takoj si tam, no, kje si bil. Ne? Ja. Ja. To, da sem rekel, en najmočnejših mu takih ja. Držljajo. Je to ja. V glavnem, za zdaj bomo spet bom jaz tisti, ki bom rekel, da moramo končati. Čeprav bi... Kaj te zdaj gnaviče? Zdaj se je prav razdelila. Zdaj se je začel. Ne, veš, da sem lih prele, sem razmišljal, da mogoče ti si pa recimo eden izmed takih, ki bi te pa lahko imela tako ene dve, tri ure gor, da bi se tam usedel v kavč in bi se res lahko pogovarjal. Tako kakšen long term pogovor, ker vidiš, da po eni uri, dveh urah, pol pride res tudi kakšne zgodbice ven. Veš kaj, to smo tako zmenili, če bom jaz imela, če bom imela kdaj še... Pogovor na televiziji prideš tja. Hvala lepa. Da se bo razlil, da se boš razlil čez Slovenijo. Komod. Energijo lepo. Komod. Hvala. Hvala vam. Hvala. Hvala. Ćao. Gostilna mama Marička. A ja, pa rekel smo še tako, ne, če kdo bi želel si delati, nabrat neprecenljive izkušnje v gostinstvu, Darko išče pomoč v spomladi bomo pa nabirali regrat za dem. Ja. Regrat. Se pravi, lajkite, naročite se na naš kanal in mogoče kaj tudi podelite, bomo zelo hvaležni. Zelo hvaležni. Hvala. Čau. Tako je dobro, ga si skuhajte.